Nenad. Zdrav, stari. Ej, živo, stari. Ej, me veseli, da si spet tle v bistvu. To sem lik zanj sem razmišljal, ker imam tako veš brlok, Janko, kim prijatelji. In je tako res, tako sam svoje frende vabam trenutno na podcast. In ne vem, če nisi ti bil po moje največkrat tle že. A misliš? Ja, 100%. Ti pa Marko Roblek sta bila največkrat tako. A smo imeli streame, a sta bila gosta kot na podcastu. Po moje ima ta največjo cifro. Ok, cool. Mislim, si bom štev učasto. Jaz imam ta leather jacket, ki sploh ni moj, ki je od Nikite. Zato, ker si ti prišel s tem swagalicious, kako se temu reče, jopič. Kaj je pravilna beseda za to? Suknič. Suknič, ja, po moje. Ta bordo rdeča barva, tako regalno, regal, kako se temu reče, kraljevo. Rekli so mi, da mi pristaja taka barva. Mm-hmm. Mm-hmm. Da je to moja barva. Nikita je tako pol manjši od mene, tako da po moje ful, ker sem debel, sploh ne bom rock skapdat. Moje najbolj, da dam tole dol, čim prej vrenti v ničem. Drugač pa, nisem bil nobenega namena, da te outdresam. Nisem vedel, kakšen je dress code. Pa sem razmišljal, da je mogoče malo boljše priti lepše oblečen kot slabše oblečen. Ne, vedno je boljše, če si overdressed, kaj underdressed. Uh-huh. Ampak ne vem, jaz tlej tako podomačeno. No, torej ne boš imel, Jack. Ne, sem moral dol dat, ker mi je bilo že takoj vroče. Pa ful je ozak. Pač Nikita ima tako 60 kil po moje. Kako kil imaš? 62. Evo še, ko sem bil blizu. Se prej je že spraševal po nasvetih za pridobivanje mišične mase, tako da mislim, da sva, ne, sva kar naredila nek napredek. Po moje bo. Ja, da se tega dotaknemo. Mogoče da za začetek, za ljudi, ki te še ne poznajo, da sam poveš malo, kdo si, kaj počneš, en tak bio. Uh-huh. Sej ne vem, če naj se najprej predstavim ali najprej podam en disclaimer. Drugač naš PR department mi je povedal, da zdaj, ki sem že sinonim skoraj z našim podjetjem, in razmišljam, da bi mogoče bilo dobro, da najprej povem, da vsa ta moja mnenja pa stvari, ki jih bom tukaj povedal, so izključno moja in niso mnenja in stališča podjetja našega. Feel good je to, drugač. Ok, evo, zdaj si dal to stran. Ja, drugač pa ja, sem... Zdaj jih ne morajo tožiti. Ja, ja, tako je. Tako. Ja. Ker tudi najbrž predvidevam, da stvari, ki se jih bodo dotaknila, bodo bila manj kontroverzne, tako da ne povezovati tega s podjetjem. ja, drugač pa sem nutricionist pri Feelgoodu. To je moja služba. Ne vem pa, kako, po kateri kriteriji so relevantni, da se po njih predstavim. Ker predstavljam si, da glede na to, kako se bom predstavil, bo vplivalo na to, o čemer se bo pogovarjala. Tako da ne vem, če moram izpostaviti tudi moje politično stališče ali pa poglede na svet in tako naprej. Ne, mene tebe najbolj nekako piše to, se pravi, s čim se ti profesionalno ukvarjaš. In to je to od nutricionistika. Ja, sem nutricionist, pa mogoče še ena stvar, komunikator znanosti, recimo, bi jaz temu rekel, a pa voditelj podcasta, znanost dobrega počutja, imenujemo podcast. Zdaj bo v naslednji teden bo 90. epizoda, tako da smo precej redni. Jaz sem poslušal zdaj to, 89. ta zadnjo, ker sem se valjda ful pripravil na to in sem tako zadnjo minuto na tako dvakrat speed šel poslušati ta zadnjo epizodo. In z sovoditeljem, kako mi že ime? Matjaž. Z Matjažem. Oziroma tudi Mario je. Se menjate? Ja, ona dva sta moja sovoditelja. Mm. Tako da, tako kot ti rečeš Jan Kok in prijatelji, tako jaz rečem. Ne nad koji še. Rečem prijatelji. Prijatelj, ja. Prijatelj, ja. In sta v bistvu, sta se lotila nekak tega... Mislim, tako te jaz doživam zdaj zadnje cajte. Na eni strani, tako ga si rekel, komunikator znanosti oziroma nekak promotor nekak tega znanstvenega razmišljanja o stvarih, ker ta druga stvar je pa potem tudi povezana s tema, ne, v smislu, ko bi temu rekel v slovenščini, lotevate se nekih mitov, uh-huh, nekega prehranskega sranja, kako ljudje prodajajo in to probate iz vidika znanosti debunkat. A je tako? Ja. To je, se pravi, to sem opazil kot neki tako dve rdeči niti zadnje cajte pretep, no? Uh-huh. Ja, pač, sej, ne samo prehrana, ampak mislim, da področje zdravja, pa področje fitnessa, če sta to dve neki sorodni področji, ima v zadnjih letih en strašen problem. Pač na to področje, ki bi v osnovi moglo biti evidence-based področje, ki se ukvarja zdravjem, pa v končni fazi, so to področja, ki temeljijo na znanosti. V to področje je infiltrirala neka, ne vem, alternativa in folije ene ezoterike in če kup enega drugega, tako ki se rekel, sranja, ne?
zaradi katerega so ljudje zmedeni. Pa ne samo, da so zmedeni, kaj jim že v osnovi povzroča neko mero anksioznosti, ampak zaradi tega tudi sprejemajo napačne odločitve. In ker gre za zdravje, so to včasih napačne odločitve, ki imajo lahko katastrofalne posledice. Zdi se mi, da to ne bi smelo se dogajati na teh področjih, tako da mi se probamo aktivno boriti proti temu na področju zdravja in fitnesa. Je pa, se mi zdi, da ima družba na splošno nek tak problem, da jaz sem v osnovi zagovornik evidence-based pristopa k življenju na splošno. Ker se mi zdi, da če na neki racionalni, objektivni osnovi o življenju sprejemaš odločitve, vedno narediš boljše odločitve. Ne? Ampak ja, na področju zdravja pa prehrane mislim, da je pa še to bolj očitno. Ker mogoče če gre nekako v zgodovino nazaj, ko sem videl poznava, ne, mi da so oba nekako nekako v to sceno prišla skozi v bistvu prehrano po nekem tem paleo principu, ne, ta ancestral health. Uh-huh. Ampak kamor si pa zdaj prišel, se mi zdi pa, da je, da si v bistvu nekako čisto pustil to filozofijo. Ne bi rekel, da sem jo pustil. Mene je od nekdaj zanimala evolucija. Pač biologija je nekaj, kar je, lahko rečem, da me spremlja. Že, pač nekaj, kar je zelo, zelo zanimivo mi je. In valjda, da je evolucija kot osnova neka biologije, potem sveti luč tudi na to, kako jaz gledam na prehrano. Tako da ta paleo jaz nikoli nisem razumel kot veš, nek set pravil. Ampak samo nek pristop prehrani, ki je lahko osvetljen z pač evolucijo pa biologijo. Ampak ja, skozi leta se naučiš neke stvari in popraviš svoje zmote in potem je to vedno manj podobno temu setu pravil, ki je v bistvu precej arbitraren in ni dobro podkrepljen z da je neka, ja, da je neka v bistvu tako, da bi rekel, ideologija v prehrani. Ja, v bistvu gre za neko, nekdo je temu rekel flintstonizacijo, ne, kremenčkovizacija prehrane. Ne. Pa mislim, da ta paleo scena gleda na našo evolucijo, ja, tako, da so kremenčkovi. Mislim, da ima zelo napačno predstavo o tem, kako je evolucija človeške vrste potekala. Ker se mi zdi, da je ta scena je pol ful doživljala ene, da nam spet, bom še jaz uporabil to besedo, evolucije. A ne, šel si v bistvu iz nekih zelo takih, se mi zdi, da je bila zelo nišna zadeva. Se pravi, ni bilo veliko ljudi, ki je temu sledil, ni bilo veliko ljudi, ki je to raziskoval iz tega vidika. In na začetku se je nekak ta stvar postavila tako zelo, v bistvu zelo rigidno. Uh-huh. Potem pa več ljudi, ki je not prehajal, pa je v bistvu tudi kritiziral sceno, se je ta tudi v bistvu spreminjala. In jaz tudi vem, recimo, jaz sem veliko stvari tako ful za zihar verjel. In tako tudi skozi najne pogovore, a veš, sem pol videl, pa sem kakšne stvari, recimo, sem kakšne stvari spremenil, ali pa sem ratu manj rigiden pri njih, pa sem, ne vem, dodal mlečne izdelke, ali pa sem pol dodal, recimo, ne vem, vem, da si ti, oves ti je bil tako kot nek ko bi rekel, kot nek mit, ki si se ga lotil, a ne, se pravi žitarice gor dol, žitarice niso dobre zate, zato ker smo jih začeli konzumirati šele, ne vem, 10,000 let nazaj in ni bilo dovolj časa, da se na njih prilagodimo in tako naprej. Ampak si ti v bistvu že zelo hiter v tem najnem druženju začel ta znanstveni vidik, mislim, mal noter, precej noter dodajati. In si se lotil nekih teh stvari, ki so bile tako zelo, ko bi ti mu rekel, neke svete krave, in si jih začel pol tudi najprej ne tako javno, tako malo med nami, a ne, pa vedno bolj javno in to, kar tudi danes počneš. In to mi je bilo vedno cool pri tep. Ker vedno, ko sem se usedla, pa sem se kaj začela pogovarjati, sem je tako, no, fuck, ok, ena stvar, ki sem jo ful verjel, si je Nenad zdaj vzel 100 ur in jo je raziskal in zdaj mi je povedal, kaj, ne vem, kaj znanost pravi, kaj raziskave pravijo in je tako, no, fuck, res, zdaj bom moral nehati to verjeti ali kaj, shit. In pa moraš spet nekak svoj, ko bi ti mu rekel, svoj model sveta prilagoditi. Ja, dejansko moraš
percepcija sveta, ko kar jo vidiš, jo moš, moš korak nazaj stopiti, pa jo, ko biste mori, ko tem reči, re-evaluate. Še enkrat jo moš postaviti. In to je tist, ki, oh, ki je mentalno najtežji. Mm-hmm. Drugač pa, v vsakem primeru evolucija lahko služi kot nek ukvir. Ne? Mogoče si lahko na ta način lažje predstavljaš, kjer stvari bi lahko bile najbolj relevantne, pa s katerimi se je smiselno ukvarjati, pa dobiš nek približen pogled na to, recimo, da lahko postaviš hipotezo, ampak samo zato, ker je nekaj tekom naše zgodovine bilo to normalno, še ne pomeni, da bo najboljše za nas. Ne? Uh-huh, uh-huh. Recimo, če ustvariš neko ogrado, recimo, to je en primer, ki ga paleoscena, ki je zelo blizu, če v živalskem vrtu postavljaš ogrado, ne vem, zaslona ali pa kjerokoli drugo žival, jo boš načeloma prilagodil tako, da bo v skladu s tem, kot ta žival živi v svojem naravnem okolju. In je nekak sprejeto, da to bo najbrž maksimiziralo njegovo življenjsko dobo. Ampak še zmer ne pomeni, da če mu dodaš še neke druge prilagoditve, ki na podlagi novejših znanstvenih ugotovitev, a pa ne vem, mu pomagaš z neko sodobno tehnologijo, ki v naravi ni na voljo, da s tem ne bo še podaljšo, recimo, njegove kakovosti življenja, pa tudi trajanja njegovega življenja. Tako da ja, evolucija, ok, lahko ti služi kot nek okvir, ne more pa dajati konkretnih priporočil. Ker ne veš, kako bo. Lahko je, da je neka stvar v bistvu boljša, sami mi nismo nikoli bili izpostavljeni tekom svoje zgodovine. Kaj in tudi, recimo, argument, da zato, ker nismo žitaric uživali, ker smo jih začeli šele pred kratkim, relativno pred kratkim, čeprav tudi to je tako. A veš, še ne pomeni, da, jih, da ni prav ali pa da ni dobro za nas, da jih, da jih uživamo. Mm-hmm. Kaj je Kdaj pa smo ljudje začeli uživati žitarice? Se to je dobro vprašanje, ker najbrž noben ne ve. Konkretno kaj slišiš, ne vem, 10, 15 tisoč let nazaj, slišiš 60 tisoč let nazaj. Ja. Po moje bistveno dlje nazaj, no, kot samo par 10 tisoč let. Mogoče ne, a veš, sigurno ne v taki kvantiteti, kot zdaj, ki so nam vedno na voljo. Ki jih tudi pridelujemo, ki smo jih nekak, na nek način odomačili. Ampak pa sej, žitarce so bile že zelo dolgo tam in ljudje, ko živijo v naravi, pa a veš, se borijo za svoje preživetje, pa izkoristijo vse, kar tam imajo in če slučajno jim pridejo na, ne vem, imajo blizu žitarce, pa jih bodo jedli. Ja, naredijo take kremenčkovo pico. So takrat lahko. To je grozen joke. Ne, ampak A veš, ker razmišljam vsem tem, pa vem recimo, čez koliko enih teorij smo šli, jaz se to vem tudi kako, veš, tudi hipotez. Kako, hipotezo, pardon, prosti znanstvenik, jaz sem tle neizobražen entertainer, ok? Se pravi, koliko enih hipotez obstaja in se spomnim tudi kako, koliko zagrizen si lahko, recimo, ko verjamaš v ene te stvari, sploh okoli prehrane, to je zelo tako tak... Tako občutljiva tema je za veliko ljudi. Zdaj, ali si paleo, ali si keto, ali si vegan, ali si vegetarijanc. To postane tako en zelo močen del osebnosti ljudi. Recimo moj tudi v veliki meri na začetku. A ne? Zdaj mogoče mičken manj, sigurno ful manj, ki včasih. Sploh, če je to nekaj tacga, ki ni splošno znanga. Ali pa ni splošno spredga, veš. In potem misliš tako... Misliš, da si zakopal neko skrito znanje in to moraš zdaj vsem povedati, to moraš zdaj deliti med ljudi in pa rataš tudi kar malo tak. Rata tako že religija. In me zanima, kako recimo, a veš, kaj je danes največja religija, kar se tiče hrane? Kjer skupine misliš, so najbolj zagrizene? Jaz bi rekel, da so to vegani. Pa ne mislim s tem nič slabega. Ampak se mi zdi, da je recimo, ko je nekdo vegan, to ni samo zato, mislim, ponavadi ni samo zato, ali pa sploh ni zato, da verjame, da je to nek boljši način prehranjevanja v smislu, da bo najbolj ugodno vplivo na njegovo zdravje pa dolgoživost. Ampak je ponavadi so na to vezani tudi neki višji cilji. A veš, lahko je nekdo, ne vem, vegan zato, ker so mu pomembne pravice živali. Ali pa je
vegan zato, ker misli, da je to bolj učinkovit način pridelovanja hrane. Tako da obstajajo neki razlogi, ki so bližje potem ideologijama pa nekim vrednotam, ki jih ti ljudje imajo. Tako da se mi zdi, da že zaradi tega... Ker nisem hrana, ki vnašajo so, usta, ampak so čustva še zraven, so druge stvari, ne, ki jih bolj povežejo v bistvu s to hrano. Vegani praviš. Ampak ti si imel tudi pred kratkim, si imel nek eksperiment, a nisi imel? Ja, veganuary, se temu reče. Veganuary. To je bila zanimiva izkušnja. Veganuary je drugač neprofitna organizacija, ki uspodbuja ljudi, da za en mesec, pač januarja, v začetku leta, sem poskusil biti vegani. Se pravi, za cel mesec, za 30 dni. Ja, tako. Try vegan this month. Ja. Aha, to je prva organizacija. Ja, tako. In recimo vidiš na njihovi strani, oni ne promovirajo tega kot boljši način prehranjevanja za zdravje, ampak promovirajo to kot neki, kar bo razbremenilo okolje, zmanjšajo trpljenje živali in tako naprej. Ok, se pravi, vse ostalo razen hrane v bistvu. Ja. Ampak sej, veš, to, se je povezano, kaj jemo, ja, pa kako pridelujemo hrano. Sej, če smo čisti iskreni, nimajo vsega na robe. Uh-huh. Mogoče metode, kako bi oni to dosegli, jaz se z njimi jih najbolj ne strinjam. Uh-huh. Ampak glavni argumenti, ki jih imajo, vidim njihovo validnost. No? Veš, to, kako trenutno pridelujemo svojo hrano, spok, recimo živila živalskega izvora, pač ni glih najbolj optimalno. In to bi mogli izboljšati. Obstaja vrednost, da recimo, če ne, ne, par deset let ali pa čez sto let, nas bodo pač naši, te, kaj se reče zanamci, je to pa slovenska beseda, ne, nas bodo grdo gledali, tako kot mi zdaj recimo grdo gledamo one, ki so imeli sužnje v preteklosti. Ne, nas bodo pač naši zanamci grdo gledali, lej, kaj so oni delali tem kravam pa piščancem, to je bilo čisto nehumano. In si, realno je. In se strinjam, da bi to nekako bilo treba izboljšati. Ampak nisem pa prepričan, da je izključevanje vseh živil živalskega izvora pač trenutno najboljša potno. Kupaj enih stvari to potegne za sabo. A se trudeš recimo, pa se bo vrnila nazaj pol na tvoje izkušnje, ampak recimo, a se trudeš, mogoče zdaj, ki je tega konc, iskati kakšne bolj etične vere mesa? Ali se zaradi prikladnosti pa, ko bi ti mu rekel, enostavnosti pa če zapeleš v najbližji supermarket pa pač tam kupaš? Jaz dejansko meso v moji prehrani ni glih nek pomemben vir. Tako da v bistvu ne spomnim se, kdaj sem v trgovini meso kupil nazadnje. Jem meso, kdaj sem ga nazadnje. Mislim, da mi ga je foter poslal nazadnje. Mm-hmm. Pač on vsako leto tam enemu, pač svojemu lokalnemu kmetu pač zakupi enega prašiča in mu ga on tam doma vzgoji in ga pač imajo koline in vse to tako, kot je bilo nekoč tradicionalno in potem kako dobim v tega strani in pač ono bom pojedel, kaj pač jim z njim. A veš, psi. Se pravi, v bistvu ti si šel ta veganuary, veganski januar, nekako tudi že z malo prakse pol, ali kaj? Moral sem takrat izključiti mlečne izdelke pa jajca. Ja. Mm. Tako da te dve stvari sem mogel izključiti. Mislim, jaz tako, ker razmišljam, če bi moral dati jaz jajca vsako jutro jem, mlečne izdelke imam ful red. Sploh si ne predstavljam, kako bi se lotil tega. Je zahtevalo kar nekaj prilagoditev. Recimo, sploh mlečne izdelki, pa tudi jajca, če smo čisto iskreni, so tako redno na mojem jedilniku. Včasih se šaliva z Matjažem, sovoditeljem na podcastu, ki oba dva zelo redno konzumirava mlečne izdelke, ne? Tako primerjava, kakšen odstotek energije pa beljakovin prispevajo mlečne izdelki v najino prehrano. Ne? Pa so tako visoke številke. Mm. Včasih tako več kot pol potreb po beljakovinah na dan zagotovim iz naslova mlečnih izdelkov. Ne? Tako da sem mogel kar prilagoditi zadeve. Sem se pa pač v večji meri zanašal na razne izolate oziroma izolirane beljakovine iz rastlinskih živil, tako kot, ne vem, grahove, riževe, konopljine. Tako da ja, takrat je bil to, recimo, moj glavni vir beljakovin. In kako je bilo, recimo, kako je bila izkušnja pol, ki si ta cel mesec dolčeš? Recimo, kaj ti je bilo najtežje? Veš, kaj mi je bilo najtežje? Najtežje mi je bilo ostati konsistenten pa v skladu s temi pravili. Ni mi bilo tako težko, da ne bi bila hrana okusna. Hrana si lahko narediš okusno. Ne, recimo, to je en mit, da veganska prehrana ni okusna. Pač lahko je okusna. Ne? Okay. Sej, če ješ tofu, kaj to pravijo, da je, ne vem, to je nek arhetip živila, ki ni okusno. Pač to ni res, ne.
isto tako tofu ni okusen, kot ni okusno meso, če ga ne znaš pripraviti. Tako da mislim, da ta argument, da veganska prehrana ni okusna, to je mogoče validen argument za one, ki ne znajo kuhati. Ampak bolj sem imel težave z nekimi, ne bom rekel neumnimi, ampak tako res arbitrarnimi prepovedi doskrat. In to iz tega izhaja pa tudi edina napaka, ampak kdaj sem šel, kdaj sem failil na tej prehrani, oziroma kdaj sem failil, failil ta pravila. Nekoč sem po nesreči pojedel niti ne med, ampak samo čebelji vosek. To je že čebela izkoriščena. Ja, ampak je izkoriščena čebela. No, če te zanima, kako se je to zgodilo, recimo jaz moram rad gumi bombone. Ne? Gumi bomboni so prvi vir energije. Ampak no, obstajajo, večinoma gumi bomboni so pač želatina je, v njih in jih tako, tako ne smeš na veganski prehrani. No, obstajajo pa gumi bomboni, ki so za, pač prilagojeni za vegane in vegetarijance in obstaja pa še ena znamka, mislim, da Katja se je reče, ki pač dela samo take gumi bombone. To je ono, ne? Katja, jes. A, ni ta reklama bila. A se jaz prospam. Si na tekočem, ne? Ja. Ede si ta mikrofon sam bliže obrazu, da se te bo lep slišal. Ok, cool. Tole, ja. No, ampak da nadaljujem. Je pa tako, da ta firma dela bombone, ki so za vegetarijance in za vegane. In na obeh je tista nalepka gor, zelena, pač, ki je zelo podobna, če ni celo ista, za vegane in vegetarijance. No in jaz sem kupil paket, na katerem je bila nalepka za vegetarijance, ne za vegane, ampak nisem bil pozoren, nisem prebral onega spodaj, ki piše. No jaz sem pojedel pol vrečke teh bombonov, ko sem ugotovil, da je za vegetarijance in mi je bilo tako, ok, zakaj tukaj piše za vegetarijance, ne, ker očitno pol ni za vegane. In tako grem brat, seznam sestavin, ok, vse je v skladu, vse je v skladu in pol čist na koncu, čebelji vosek. In zdaj si moral še enkrat, si moral še enkrat od začetka iz. Ja, pa, pač ne. Sam nekaj sem... nekaj se to jest. Nekaj sem jeti, ampak zakaj, zakaj razlagam to je, ker je to, zakaj ne smemo jesti meda? A veš, kaj je zdaj argument? Kaj je logika? Ja, kaj je zdaj logika tukaj, ne? Na kak način si načeloma pač čebele itak proizvajajo ta med. In na nek način tudi čebelarstvo je potrebno, če ti hočeš proizvajati hrano rastlinskega izvora. Tako, itak moraš imeti čebele. In zdaj, v čem je zlo, da vzameš čebelam ta med stran? Sicer je potem argument, ja, da jih ukradeš sadov njihovega dela. To je že tako malo marksistična politika, ker nekako noter počas seva v prehrano. Ja, v pa prehrano, daraš, da ful teh čebel recimo umre, itd., itd. Sam je to tako zelo sivo področje. No, oni recimo ne poznajo te sevine. Sam med slab in tukaj, in to je to. Tukaj končajo. Ne? Ampak obstaja kup enih čebelarjev, ki svojimi čebelami delajo zelo dobro. Zelo dobro skrbijo za njih. Spoh v Sloveniji, kjer je kultura čebelarstva taka zelo razvita, je veliko čebelarjev, ki med proizvajajo na način, ki bi jaz rekel, da je precej dober za čebele. Lepo skrbijo za njih. Ja, res, da tisti recimo med bolj industrijske proizvodnje, da je tam spet mogoče en kup problemov, kje se s temi čebelami grdo ravna. Ampak pri nas recimo ni tako. Ne? In mogoče bi lahko najdo nek med, kjer je to trpljenje minimizirano, in bi ga lahko uživo. Ne? Zakaj reč, ker ne smeš medu jesti in zaključiti tukaj. Ker potem zelo, če narediš tako, zelo težko ostaneš konsistenten. Kaj? A bom potem tudi nehal avto voziti. Ker ko se peleš z avtom po cesti, kup enega mrčesa pobiješ. Ne, nisi rabo tega narediti. In če izključiš ves med, mislim, da je pol izključi tudi vožnje z avti. Ker tudi ni nujno, se lahko greš peš. Jaz res mislim, da je veliko tega, to je tako, kar taka hobotanca je. To veganstvo je zelo povezano recimo tudi z nekimi določenimi političnimi ideologijami in te politične ideologije veliko inkorporirajo pol noter tudi veganstvo v svojo prehrano zaradi točno takih stvari, ki ti razlagaš. In to veganstvo je meni se zdi tako, kot je res tak miks nekako politike, prehrane, ne vem, naravovarstva, pač toliko enih delov identitete nekak nagovarja.
In zato imaš veliko ljudi, recimo, ki se začne z jogo ukvarjati, čisto rekreativno, pa pol pade malo v to mentaliteto, se pravi, vzamejo to še malo, kot, da ni to več samo raztegovanje, ampak je tudi religija že malo, meditacija, čuječnost, pranajama, ne vem kaj še vse. In pa logično grejo na kakšen ta yoga retreat in tam je itak samo veganska hrana, ker to je tudi del filozofije in pol, to, in pol v bistvu še veganstvo povzamejo in skozi veganstvo začnejo razmišljati o tem, kako ti čebelam jemlješ sadove njihovega prigaranega, težkega dela in to ni v redu in si njihovo presežno vrednost vzel in zdaj je že marksizem tlele noter in pol padaš malo še v to politiko in je tako toliko enih stvari je povezanih s prehrano, kot pa recimo pol, meni se zdi pa to, kar vi delate čisto na drugem spektru, je pa tak zelo racionalen, sicer v bistvu že tudi materialističen, ne, se pravi vse, kar lahko nekako pogledam, pa se dotaknem, pa zmeram, pa preveram, samo to je važno. A ne? In vi pa potem nagovarjate ta nekak, ko ste moži reči, telo, se pravi ta racionalen del, med tem, ko veganizem recimo nagovarja ful emocionalen del. Ampak se razumemo tudi ta del, mi zelo, ne samo da ga razumemo, ampak ga upoštevamo. Tako kot pravim, jaz vidim veliko legitimnosti v tem argumentu, ki ga imajo vegani in se strinjam se z velikim delom tega. In poskušam tudi v moji prehrani nekak, pač, koliko je to v skladu z mojimi vrednotami, v korporirati, no? pač vključiti. In jaz razumem, da ljudje imajo različne poglede in da se del tega odsevo tudi na njihovi prehrani in valjda v na pristopu, ki ga mi imamo do svojih varovancev, je to vedno upoštevano. Ker ti ne moreš nekomu za najbolj primerne prehrane načrtovati, če ne upoštevaš tudi tega. En tak, mogoče banalen primer, ampak recimo v preteklosti delal sem za eno varovanko, ki je pač slediti Hare Krishna vera, ne? Ja, mislim, okay. Da je vera. No, pri njih recimo ne smeš jesti rib, pa živalskega izvora, razen mleko lahko in tako pač neke specifične omejitve so, ne spomnim se več točno. Veš, jaz kakorkoli bom jaz nej probo približati, kako pomembne so omega-3 maščobne kisline iz recimo rib pa morskih sadežev, ona tega ne more jesti, oziroma pač ne bo, ker ne bo v skladu s tem, kako ona živi. Ne, in je pač treba najti neke druge alternativne vire. A je k te prišla zaradi kakšnih zdravstvenih težav, zaradi česa je to mogoče tudi posledica te prehrane že tako ali tako, pa sta pa to morala zrihtati? Ja, imela je neke specifične stvari, ki so, za kjer je predvidevala, da bi lahko bile vezane na pomanjkljivo prehrano. Tudi imela je občutek, da, veš, ni zdaj tako, da če izključiš večino nekak skupin živil, ki so v sodobnem svetu glavni viri hranil, da potem ne moreš nekak odpraviti vseh potencialnih nevarnosti, tako da pojej več leče. Da to je recimo nekaj, kar so ji posvetovali. Da je potrebno obrati nek bolj smiseln pristop, ki pa specifično poskrbi za vsa ta hranila, ki je bila problematična, ko ti izključiš veliko skupin živeli iz prehrane. To se dosti zgodi. Težavnost na stopnje prehrane ne narašča linearno s tem, ki izključuješ skupine živeli, a veš. Ja, pa, ja. Tako, izključiš eno, recimo, odloči se ne jest, ne vem, mlečnih izdelkov, ne, pa že to je lahko. Že sam to je lahko problematično, če ne paziš, recimo, na vnos kalcije, pa tako. Ampak, ko vključiš še eno, pa še eno, pa še eno, a veš, pol tako zelo težavnost na stopnje prehrane je tako. Ta krivulja pa zelo strmo narašča. Je to vem, ker recimo, ki imaš ta, ne, aj, ko se že imenuje, to boš ti vedel, za ljudi, ki imajo ta GERD, ali kako je že, vse, kar lahko je, v bistvu je kuhano meso pa juha iz tega mesa. Vem, da je to zelo, zelo restriktivna neka dieta. Mislim, to se še iz časa tega, ja, iz časa pale, ja spomnim, ki so v bistvu ta koncept, a ne, pripeljali čist do konca, ali pa ta ne žena, hči od Jordana Petersona, Michaela Petersona, ona ima ta Lion Diet, carnivore, ker samo vse, kar ješ, se pravi, mesojedec, samo meso. In jaz si osebno ne predstavljam živeti samo na meso. Jaz sem najbliže temu, kar sem bil, Si ne bi se rabil dolgo. Mesec, dva na keto in je bilo tako, no, dovolj, ne moram več tega delati. Ne moram toliko mesa, ne moram toliko maščob pojesti, jaz rabim cukor, jaz rabim hidrate. Zelo slabo sem se počutil tudi, ne vem. Jaz sem se po moje narobe lotil, pa ni bilo vse porihtan, tako, ki mora biti. Se ne moreš prav lotiti. Sam je bilo tako, če se moram toliko matrati, zakaj? Mislim, čemu? Zase, zdaj kakšnim to, jaz vem, da imam par kolegov, ki to delajo skozi in jim je to fajn, ampak no way zame, ni šans.
Ja, mislim, sej pravim, ni razloga, zakaj bi se kdorkoli tega lotil. Kako to misliš, ni razloga? Kaj ni razloga za keto, to hočeš reči? Ja, zakaj bi zdrav posameznik se recimo omejil do te mere, da bi se šel keto, ali pa še huje, ne? Zakaj bi se šel karnivor prehrane? Ja, dobro, če je zdrav, a ne? Velik argumentov tlele je čist terapevtskih, eni pa pravijo, verjetno tudi zaradi, kaj, izguba teže, boljše razmišljanje, manj te megle v glavi, ne, se pravi od hidratov. Ja, to so se na področju alternative. Drugač, mislim, terapevtskih kakšnih, ne? Ja. Ajde, ketogena prehrana ima sicer res, tudi je lahko uporabljena v terapevtske namene, ampak so to zelo, taki zelo obrobni scenariji. Kdaj se to dejansko uporablja. Izguba telesne mase ni nič bolj učinkovita kot s kjerimkoli drugim pristopom. Kaj si še omenil kot potencialni razlog? Koncentracija, recimo. Eni ljudje pravijo, da ke grejo na keto, potem ful lažje razmišljajo, ful bolj čisto razmišljajo, nimajo teh nihanj v energiji, ki vpliva potem tudi na njihovo razmišljanje. Ja, po moje je tudi tukaj v primerjavi s čim. Primerjavi z neko standardno dieto, ja, predvidevam. Ja, če imaš prej recimo za nič prehrano, pa recimo ješ prevelike obroke, zaradi kjer jih si pol zaspan, recimo, temu se tehnično reče postprandijalna somnolenca, kar je ful zapleten izraz za to, da si zaspan po obroku. Ne? Načeloma to se zgodi, če ful preveč hrane poješ in pač takrat se malo izklopiš. Vse logično je, to je tudi čist evolucijski mehanizem. Pač ti si zdaj za dan si svojo nalogo upravil. Ne? Na hrano si se in zdaj več ne rabiš neč delati, lahko greš spat. Mm. Zdaj, če ja, primerjaš stanje, v katerem si v bistvu skos lačen, ker teleso skos nekaj manjka, valjda te potem, se to je ful karikirano rečeno, ampak telo te uspodbuja, da si buden. Ampak veš, na dolgi rok ne vem, če se ti to splača. Če to koristi od tega, recimo. Mislim, od tega ni nič koristi. Zdaj, če ti to pomaga delati, mogoče, ampak po moje obstaja ful več boljših načinov, da nisi zaspan po obroku. Ali, če lahko že začneš s tem, da imaš sam, kaj pa če imaš malo manjše obroke, ali pa če prehrano nekako drugače prilagodiš, da je bolj primerna. Kaj pa recimo te ekstremni športniki, velikih je na ketu in potem v bistvu frontloadajo hidrate pred recimo tekmami. Takrat, kaj tekmujejo, ne, v bistvu, da to senzitivnost, ne vem, ko bi temu rekel, zdaj bo, ne se mi smejati, ok? Probam tlele svojimi poprečnimi možgani te stvari zaobijeti. Rekel si, da jih je velik, ne? Dobro, dost jih je. Imamo tudi ene par v Sloveniji, na Imperijatu oziroma znanc Klemen, Robnik tudi tako trenira oziroma je, ne vem, če še, dolgo ga nisem še v bistvu spraševal. No, se to bi bilo dobro preveriti, če je še smer, ne? Ampak jaz vem, da recimo njegov princip pri triatlonu, ker on je triatlet, je bil tako, da je treniral kot, se pravi, treniral je na neki ketogeni dieti, potem pa pred tekmovanji je pa začel uvajati hidrate. In kakor sem jaz razumel to tehniko, je s tem poskrbel za veliko boljši izkoristek in na koncu tudi boljši output pri samem tekmovanju. No, mislim, to je lahko domneva, ampak veš, tega ne moreš preveriti, on je pač eden. Ne govorim za to, da to univerzalno drži. Jaz pravim, da je on se tega tako loteval, verjetno zato, ker mu je tudi koristilo. Ne? Ampak vprašanje je, če mu je. Ne moreš vedeti, če mu je. To je pač domneva. Kaj pa po nekih svojih eksperimentih? Verjetno si tokrat probal, pa si probal potem kaj drugega. Tako so tudi midva eksperimentirala veliko. Ja, ampak eksperimentirati na sebi je tako zelo nehvaležno. Ne moreš ničesar sklepati, ne? Pač na sebi. Ljudje smo tako zelo biased, kako je, pač pristranski smo. Sam prihrana je pristranska, prihrana je zelo individualizirana, težko potegneš kakšno kol črto, kjerkol. Zato pa imamo raziskave. Ja, sem raziskave lahko še vedno delajo na nekem povprečju, kaj je za večino ljudi večino časa dober, recimo. Ja, ampak se imaš tudi individualne podatke, pa tudi lahko razporediš ljudi v različne skupine, ne? Primeraš različne skupine med sabo. Drugač pa, ko pa to naredimo, potem pa dejansko ni nobenih, ne pokažejo se nobene prednosti takega pristopa. Mm. Za profesionalne športnike spoh. Se pravi, to je trditev, to lahko rečeš, ja, to na je, podlagi znanosti. Ja, to je zdaj že precej jasno. Mm. Mm. A veš, da je v bistvu celo obratno, je, no? Da ti neki low carb pristopi v tekmovalnem športu dajejo suboptimalne rezultate. Zanimivo.
Zanimivo, ker vsaj jaz sem verjel, da tle noter obstaja nek prostor, a veš, kjer se lahko igraš. Obstaja prostor. Sam mogoče... to recimo, ampak to... Ne, ampak sem, da ne bo kdo slučajno prehitro pograbil tega. V profesionalnem športu, kjer moraš ti biti hitrejši od nekoga, ki tekmuje proti tebi, pa kjer je pač to tekmovanje omejenega trajanja, pa kjer imaš na voljo ogljikove hidrate, ki bodo pač vedno preferenčni vir energije pri naporni telesne dejavnosti, apsolutno ni prostora za low carb. Vedno boš slabši na ta račun. Če bi pa recimo obstajal nek šport, kjer se bomo šli, kdo lahko dlje zdrži brez dostopa do hrane, potem pa mogoče. Mm. Se pravi, ko prideš do tistih res elitnih, vrhunskih športnikov, kaj pa, se način, kako se prehranjujejo v bistvu vedno bolj ja, izenači? Konvergirajo. Medtem pri nas, ko bi temu rekel... Za nas je manj pomembno, ker nas ne zanima rezultat. Ker smo amateri. Ampak če bi, recimo jaz grem enkrat pač kolesart na low carb, drugič pa pojem gumi bombone prej, bom on drugič boljši. Mm. Sem si lih prej rekel, da ne moreš na eksperimentih delati zaključke. Nenad, ha, gotcha. Ampak se jaz ne sklepam to na podlagi mojega performansa, ampak predvidevam na podlagi podatkov, ki jih imamo iz raziskav. Malo te zajebavam. Kaj recimo, kaj je tako najbolj profuknena stvar, ki si jo zadnje cajte slišal, kar se hrane tiče? Po moje je ta, da je najboljše izključiti vsa živila rastlinskega izvora iz prehrane. Zbor samo meso. Ja, to je po moje najbolj butasta stvar, ki si jim slišal v zadnjem času. Zakaj? Za veliko ljudi to jim za kere, koristi. Za kere veliko ljudi? Ja, najbolj očitna najbolj očiten primer je Jordan Peterson. Pa njegova, a njemu koristi? Pa njegova hči. A njemu koristi to? Ja. Mislim, njegovo zdravje v zadnjem času tega ne odseba. Dobar, ampak to je zaradi benzo to. Čist druga stvar. Ja, lej, mislim. Ampak tudi imaš podatko, da mu koristi. Mislim, zdaj trenutno je v slabšem stanju, kot je bil predtem. Jaz sem ne zaradi prehrane. Ja, pa ne veš zaradi česa. Mislim, okay, ne, ampak, veš zaradi česa. Ok, veš zaradi česa, ampak ne moreš pa reči, da mu prehrana koristi. Vzama recimo njegovo hčipol, ker ona ni imela odtegnitvene krize od painkillerjev. Ona, mislim, da ne bom zdaj verjetno čist prav povedal, ampak jaz vem, da ima ona ali ima coke, ali ima pa gležen. Ja, gležen. Gležen. Ona je drugač takšen outlier. Itak. Ona je po moje ena na milijardo. No, pa poveva, kaj ima. Ona ima gležen v bistvu spojen. Nima mobilnega, zato ker je imela toliko močen artritis. Tako je. Vem, da je imela tudi grozno depresijo. Ona ima nek, ne vem kako s tem reči, juvenile onset artritis. Ne vem, spok nima pojma, ampak že je tako... neko hudo autoimuno stanje ima, zaradi ker ga že od otroštva v bistvu razpada. Pa jaz se spomnim, tudi prej sem omenil tisto dieto še iz tistih paleo časov, jaz čist iz kliničnih pričevanj določenih teh nutricionistov, ki so jih takrat spremljala, mislim, da je bil Matthew Lalonde takrat mi to razlagal, da je imel v svoji kliniki eno gospodično, ki se ni smela dotakniti hrane rastlinskega izvora, drugač ne vem, kakšne vse v bistvu zdravstvene posledice imela. Ne? In je morala v bistvu praktično kuhati si meso in piti tisto vodo kot juho, oziroma je lahko noter tudi kakšne gomolje vrgla. Pa, čeprav mislim, da še tega ni smela. Mislim, da je bila res neka ekstremna dieta je morala biti, kjer sta izključila čisto vse strani in sta v bistvu samo meso jedla. In je bilo tudi recimo dobro za njo. Vem, da je to ekstremen primer. Ja, to so veš, tako je. Ja. To so ampak neki, ne moreš reči, da je pa recimo to... To so neki outlieri, ki so tako res eden na neko veliko številko. Veš, ampak tudi težko je reči, da je zdaj... Kaj točno je, a veš, mogoče ji ni pomagalo, da je ona izključila vsa živila rastlinskega izvora. Kaj pa je zdaj, mogoče je res v prehrani neka stvar, ki jo je prej uživala redno, ki ji pač poslabša simptome te njene bolezni. A veš, če bi ona točno vedela, kaj pa bi izključila samo tisto, bi mogoče rešila to stvar na enak način, pa bi bila njena prehrana manj restriktivna. Ampak jaz pa razumem, da mi tudi marsikaj še ne vemo in da ona mogoče nikoli ne bi mogla priti do tega odgovora sploh z znanjem, ki ga trenutno imamo v prehrani. In je pač izključila vse, zdaj je samo meso in je to in trpi zaradi tega manj simptomov. Mm. Sam še zmer povprečen
posameznik si s tem ne more čist neč pomagati. Razumem, ti gledaš to, kako se neke te eksperimenti potem, ker ljudje slišijo take stvari. Pa še se recimo v praksi. Ne bi mogel prešteti ljudi, s koliko mi smo delali. Pač stotine so v glavnem. Nisem imel nikoli še kakega takega primera. Da bi bil tak ekstremen primer. Se si lahko, Mike, potegneš niti... malo nazaj, veš, če ti, če se rad nazaj naslonaš. Ja. Veš, samo to, da ni razlike. Veš, niti približno. Niti približno česa takega nisem videl še. Ja. In tudi, če greš pogledati znanstveno literaturo, je to nekaj, kar česar praktično ne najdeš. Tako da to so res pač samo neki ekstremni outlieri. Je pa seveda problem, če so ti ekstremni outlieri potem zelo outspoken, ker dobiš lažen občutek, da je to nekaj, kar je zelo pogosto se dogaja. Pač ti zdaj vsak teden njen podcast poslušaš, ona vsak teden o tem govori in ti misliš, da je to nekaj, kar je normalno. In to tebe najbolj skrbi, ne? Ker slišiš neko novo dieto ali pa neko novo idejo o dieti, ne? Za recimo, ki koristi ljudem, ki so outlieri, se pravi, ki izstopajo ven iz tega povprečja, potem ljudje, tako kot sva jaz ali pa ti, ki nimava nekih hudih bolezni ali pa nekih takih izstopajočih stanj, to slišva in se potem tega lotva in se v bistvu si na nek način odzameš neko hrano, ki bi ti lahko koristila, ne? Neka hranila, ki ti lahko koristijo. Zato je, ker ti to slišiš pol, rečeš, da je to neumnost. Ja, ker v njenem primeru je to neka zelo ekstremna stvar, kar je najbrž za večino bo ful slabo. Ampak vsako izključevanje, ki je nepotrebno, ti bo najbrž v škodo. Ker vsako izključevanje naredi tvojo prehrano manj vredno. Recimo, že samo brezglutenska prehrana je manj vredna od one, ki lahko vključuje tudi gluten. Mhm. Ne? Zdaj, vse dodatne omejitve, zdaj pač brezglutensko sem uporabil samo kot en primer, se obstaja kup drugih primerov, ker ljudje izključujejo neko hranilo ali pa živilo iz nekega določenega razloga. Veš, vse, kar odzemaš, pol pač naredi tvojo prehrano manj vredno. Ja, razumem, ker v bistvu človek je na nek način, ko s tem reče, omnivor, se pravi. Vse jed, ja. Vse jed. Ker velikrat, ko se recimo pogovarja s kakšnimi vegani, je tako ono, ja, pa meso, pa gor, pa dol, ne, sem, ljudje nismo mesojedi, ker naše črevo je narejeno drugače, ne, in je tak nek, ko bi temu rekel, nek slamnati mož, ki se ga napada, v smislu, ne, ljudje nismo mesojedci, ne, naši organi so veliko bolj podobni živalim, ki jejo zelenjavo. Ampak je v bistvu ta fora, da mi jemo vse, tisto oportuno, nekaj, kar si najdel včasih, ne, pač vse, kar si lahko pojedel, če ni bilo hrane, si pojedel. In nekak iz tega vidika pol so te neke restriktivne diete pol v bistvu že celo proti naravi oziroma evoluciji človeka, kako se je razvijal, kar se tiče dostopa do hrane, pa izbere med hrano pa tako naprej. Ja. Imam prav razmišljam. Ja, ljudje smo zelo dobro prilagojeni, da v bistvu jemo vse, mogoče pod pogojem, da je kuhano, oziroma da je toplotno obdelano. Se je neka živila, ok, nima veze, recimo sadje, ne rabiš toplotno obdelovati. Ker to je tudi ena, recimo, toplotna, scena, ne? Ja, toplotna obdelava je nekaj, kar je zelo značilno za človeka. In mislim, da se vse bolj uveljavlja ta hipoteza, da v bistvu ni samo vključevanje recimo živil živalskega izvora omogočilo razvoj naših možganov, pač, da so zdaj taki veliki pa pametni, kot so. Ampak da je toplotna obdelava bila tista, ki je tudi iz živil rastlinskega izvora, spoh kakih škrobnatih rastlin, pa gomoljev pa tako naprej, sprostila veliko količino energije, ki nam je pol bila na voljo. Tako da mislim, pač kombinacija vsega. Sej tudi meso v končni fazi, če ga toplotno obdelaš, je lažje ga poješ, lažje ga prebaviš. Se pravi, pol kar praviš je, da ni dobra ideja hoditi na veganske shode in jesti surovo meso pred njimi. Ne vem, kako si zdaj prišel do tega zaključka. Ja, to sem se spomnil, ker si rekel toplotna obdelava, vem, da na YouTube imaš ful teh posnetkov enega tipa, ki hodi trolati vegane, tako da ima nek velik kos surovega mesa in ga začne in ga pač je pred temi ljudmi. Ne, tako, no, come on, bro. Zakaj to ampak delaš? Zakaj bi to delal? Ne? Ja, pač, se mislim, da je to tudi neka... Mislim, vse mali je smešen, ampak po drugi strani je pa tako... Verjetno zato, ker želiš jih prcati. Meni se potem postavijo vprašanje, zakaj bi to delo. Ampak eni ljudje tudi, recimo, mislim, da to legitimno tako tudi se prehranjujejo. Ker imaš tudi presnojedce, a ne? Ja, sej, to so presnojedci. Povem, ja, a sam so presnojedci z mesom. A je biftek presnojeda zadeva? A mislim, da je. A ne? Mislim, vprašanje, kaj daš noter?
pa koliko je obdelan. To je tudi stvar, a ne? Veš, da nisem specialist za biftek. Jaz pa ne za presnejstvo, tako da govorim na pamet. Ok, se pravi, kaj, zato te to sprašujem, ker vem, da se lotevate teh nekih mitov prehranskih, a ne? In, ok, da vzameš ven vse, kar je rastlinskega izvora. Kaj so še kakšne stvari? Mogoče, deva lokalno gledati, tle v Sloveniji, kje je največ tega bullshita? Slovenija je ena taka zelo, zelo specifična država, kar se tega tiče. V zadnjih letih so se pri nas razpasli razni prodajalci, spoh raznih prehranskih dopolnil, pa tudi različnih pristopov k prehrani, ki jim je na nek način dovoljeno, da propagirajo pa prodajajo marsikaj. V tujini, kljub temu, da te stvari mogoče niso tako regulirane uradno, ampak se najdejo posamezniki, ki izpostavljajo ta bullshit. Nekak je vsaj nek neformalno se te stvari čekira. Ne, pri nas pač ni fajn, da rečeš, da je karkoli z drugimi ljudmi narobe, itak ni fajn, da kakorkoli. Kulturno smo posebni na ta način, da ne smeš izstopati tako ali tako. Ne. Ampak potem, ko ti, ali pa kdo drug ne sme izstopati, pa ne sme upozarjati, kaj se dela narobe, pa je potem bad actorjem, kako se reče, ne, in tem igralcem v slabi veri, po eni strani dovoljeno, da pa služijo na način, ali pa lažejo na način, da niso čekirani. Se pravi, da jih noben ne preverja njihovih trditev. Ja, tako. Ker se tvojim, recimo, tudi ti doskrat na svojem profilu, zato mi je fajn te spremljati, deliš te neumnosti, pa deliš te posnetke, pa ljudi, ki res govorijo neumnosti in pol v bistvu po tem posnetku razložiš zakaj. Kaj narobe, kje se motijo, kaj je ta bullshit, pa to dela že zelo dolg časa. Ampak zadnje cajte se mi zdi, da ste pa res rekli, ok, dost. Ja, to je pa nek projekt, ki smo se ga lotili skupaj z mojima kolegama. V bistvu je bil Mario, je bil pobudnik, on je tudi ustanovitelj Feelgooda in z Matjažem. Spet, še enkrat, to... disclaimer. To je disclaimer, ja. To je nekaj, kar česa, kar je pač... To so naša stališča, pa naša mnenja ne odražajo mnenji stališč podjetja Feelgood. Imaš ene tri odvetnike, ki ti dihajo za ta lep Bordeaux vratnik. Ja, ampak mislim, da je res v preteklosti, mislim, k nam so prihajali ljudje, ki so si naredili ful škode. Pa se niso si naredili sami škode, ampak tip prodajalci bullshita, pa megle, pa vseh drugih neumnosti, so jih nekako uspeli prepričati, da jim dajo denar v zameno za nek bullshit izdelek. Dostkrat so recimo tudi zavračali neke uveljavljene metode pravega zdravljenja za te alternativne. In je to imelo zelo slabe posledice. Tako da videli smo v praksi, koliko škode dejansko te stvari povzročajo, in tudi... Daj si ta mic nagan takole, tlele ga lahko primeš, pa si ga kar zapel tako proti ustom. To je to, stari, bum. Zelo boljš. Kaj sem ostal, ja. Po moje se bo v eni uri se bo glih naučila, kako se pred mic postaviti. Ostal si pri tem, da v bistvu prodajajo ljudem velikega dreka in da dejansko škodujejo svojemu zdravju. Tako, videli smo, kako to škoduje ljudem, kako pogosto to škoduje ljudem, da vedno pogoste je, da se pač to širi. Vse te ljudje vidijo, da niso čekirani in so vedno bolj predrzni. Smo pač rekli, da je zdaj pa je sodo izbilo dno in nekdo mora nekaj narediti. Zdaj, mi si nobenih utvar ne delamo, da bomo mi naredili tukaj neko revolucijo, še vsem smo mi sam trije. Upamo pa, da, v bistvu ne sam, da upamo, ampak zdaj že imamo nekak soglasje nekaterih tudi naših precej vplivnih kolegov na tem področju, ki so za to, da se nam pridružijo in da se tudi oblikuje neka malo bolj resna inicijativa, da nismo to samo mi trije, da nas je več, da se začne tako pa valiti in da se začne konkretno opozarjati na što je narobe na ta način. V bistvu ste taki prehranski avenčeri. A? Recimo. S tem lajbičem si bil tak Black Widow si, ja? Rdečo črn. A sem lahko Iron Man. Ja, ok. Mr. Science Guy, naj ti bo. Kdo je Hulk, pol? Mario?
2 metra 10, 110 kil. Ja, mogoče. Koliko je visok Mario? Mario je... Kar visok, dec. Ja, visok je. Okolo 2 metra mora biti. Matjaž je ene 5 centi večji od mene. Ok, se pravom bi lahko bil... On je Captain America. Captain America? On je že od Danja. Kaj je tako lepa, veš. A je lep, ok. Se tim je tudi lep. On bi tudi lahko bil. On je pa un, kaj že je ta z Lokom? The Arrow. Arrow je beden. Hawkeye. Arrow je iz DC-a. Je iz DC-a, ampak je Hawkeye. Hawkeye, evo vas. Ful nimate diversity. Čeprav ti igraš Black Widow, ti si v bistvu ženska iz Rusije, to je ok. Ok. 3 deci pa ena trans beba. Veš, to je bilo zanimivo. To, nismo za nalašč. Niste za nalašč žensk rekli, ki so prišle, da bi bile del ekipe, kao ne. Ja, To je samo za dece, 5 stran. Imamo pa zelo striktne kriterije, po katerih zbiramo člane ekipe. Pač moraš ustrezati določenim kriterijem, ki niso v nobenem pogledu odvisni od spola. Tako da pač čisto po nesreč zaenkrat nismo uspeli najti ženske. Čakaj, že kličem Niko Kovač. Ampak pazi, zanimivo, ne? Zdaj ne boš verjel. Vprašal sem par žensk, kaj si misli o tem, da smo samo fantje. Sem rekel, mi v bistvu zdaj... Dejansko je bilo celo tako, da smo se pogovarjali o tem, da zdaj bi pa bilo fajn ima punca vključiti. Uh-huh. Ker tako pa smo sam fantje, ne? In sem jaz se pogovarjal z mojimi prijateljcami o tem, a bi bilo smiselno vključiti punco. In veš kaj, večinoma sem dobil odgovor, prosim ne, ker bo uničila dinamiko. Ja, definitivno. Ker zdaj trenutno je en tak running joke, da smo Backstreet Boysi prehrane. Backstreet Boysi in Avengersi. Me zanima, kaj bomo tako do konca večera še najdel, kaj boste. Pusto se presenetet. Ok, se pravi, to se mi zdi cool, da se tega lotevate, ker jaz sem recimo, ne vem, tudi moj dedi je kupoval tukajega sranja teh nekih prehranskih dodatkov, ki so, to je tako prav, kako s temu reči, tako prav predatori so. In to je najhuje. Prav iščejo te ranljive skupine tako. Ljudi in jih vabijo na razna predavanja in pol jim tam razlagajo o hrani in o zdravju in delujejo kvazi legitimni in potem jim na koncu prodajajo neke prehranske dodatke, neke mešanice v prahu, ki boh ve, kaj sploh je noter, po nekih zres zasoljenih cenah. In ko je moj dedek umrl, je moja babica morala odplačevati to naročnino na to prehrano, ker se je on zavezal, ne vem, za 2 leti to kupovati. In kljub smrti tega ni mogel prekiniti, zato ker so že v pogodbo noter dal, v primeru smrti, se pravi, naročnika, ker so vedeli, da to prodajajo starim ljudem in da veliko teh ljudi umre med tem, ki v bistvu oni odkupujejo od njih te dodatke in so pogodbe tako spisali, da se ne moš ven potegant iz tega in so se v bistvu tudi usedeli na to. Se pravi, kaj nekdo umre, dobijo njegovi nepreživnino, pomagaj mi. Kaj ostane za tabo, ko umreš in potem gre to maso. Skoče, hočem še stečajno, dediščina, hvala, ne. Fuck, brain freeze, rabim še kave, imamo še kaj kave tam, Jesus. In je celo odvetnik tja prišel od tega podjetja, to imajo, tako imajo, prav organiziran imajo. Organiziran imajo, kava, fuck ja. Imajo to na nek način, kako bi temu rekel, prav postopke imajo že, vejo, da pač, ja, bomo poslali tja odvetnika, odvetnik bo to povedal, da pač toliko pa toliko je treba še plačati, skratka, prav predatory practices. Ja, to je tisto, kar je najbolj maligno pri tem. Izkoriščajo ranljive skupine. Doskrat, ali so to stari ljudje, starejši ljudje, ali je pa nekdo, ki je nekak že mu malo zmanjkuje upanje. Recimo, da ima neko stanje, kjer mu pač medicina več ne more pomagati. A pa je majhna verjetnost, da mu bo lahko pomagala, da bo izid tak, kot se ga on želi. In potem pridejo ti ljudje, dobro vejo, da mu ne morejo pomagati, in mu pač prodajo lažno upanje. In valjda bo v tistem stanju se bo človek uprijel vsakega, kakorkoli lažnega upanja, tudi če je, ne vem kakšna majhna verjetnost, da mu bo pomagalo, se bo tega uprijel. In to smo videli v praksi že večkrat. Ko so ljudje, ki so imeli raka, recimo, zmetali ne vem koliko
denarja za razne dodatke, pa za neke bazične diete, pa za vulkanske praške, pa za ne vem kaj vse ne. A pa se posluževali nekih čudnih diet, recimo keto dieta, ena taka, ki je zelo popularna. Ne? Ker nisem tako, da zdaj za manj si jemlješ veselje v prehrani stran, ker ti itak ne bo pomagalo, ampak lahko celo poslabša tvojo prognozo. Določene vrste raka dejansko bolj napredujejo, če jim oduzamaš, oziroma če jim dodajaš dodatno maščobo, kako že gre. Vem, da ne vpliva problem, dobro na vse tipe raka. Mislim, načeloma, če hočeš izboljšati svojo prognozo, takrat, ker recimo dobijaš kemoterapijo, pa tako, ker te pač zdravijo zaradi raka, rabiš to z nečim, to je intenziven proces, to rabiš z nečim podpret. Tudi doskrat so ti bolniki rakasti v stanju kaheksije, kjer pač je zelo izraženo pri njih katabolno stanje. Ko pač pospešeno izgubljajo funkcionalno maso. Pač rabiš pojest za dost beljakovin, za dost energije ne, in za te bolnike je doskrat preferenčno, da pač zbirajo tako bolj predelana živila, da pojejo več cukra, da nekak, to so tudi pacijenti, ki nimajo veliko apetita in jih moraš jih nahraniti. Težko jih je nahraniti in moraš jih nahraniti. No, ketogena dieta tukaj ima po eni strani tako, doskrat je formulirana tako, da ima nižji vnos beljakovin, lahko tudi zavre dodatno apetit, pač ne dodajaš ugljikovih hidratov, ne, ki se jih izogibaš. Tako da je večkrat škodljiva kot koristna. A lahko koga tlele izpostavlja pa rečeva, evo, sramotilni steber, kdo dela največje neumnosti? A je sploh na tak način, ali samo, bolj kot ne opažate, recimo samo zavajujoče, take ne tok predatorne prakse, ampak bolj sam prodajanje neumnosti, s katerimi potem dejansko ljudje služijo in prodajajo naprej dodatke in tako naprej. Je bolj, ni tok maligno, ali obstajajo kakšne prav tako zelo znane, izpostavljene entitete, ki jih lahko rečemo, le te, teh ljudi ne bo slušati. Ja, mislim, en, po moje, to je arhetip. Je on popolna postava, gaj. Nenad. Nenad. Jaz imam en full bone to pick s tem modelom, ker oni imajo na YouTube reklame, ki trajajo eno uro. Jaz hočem pogledati, ne vem, 10-minutni video, odložim telefon, grem nekaj delati, začne se rolati reklama. Pridem nazaj, reklama se še rola po, ne vem, 5 minutah, pogledam gor, eno uro. Eno uro trajo. Celoten dokumentarc, ki je narejen z nekim shitty stock footage-om, vržejo noter kot reklamo. In že samo zato ga dejmo izpostaviti. Bad. Degaš ne pa to delati. Če boš imel reklame daljše od 20 sekund na YouTube, ne bom iz principa kupoval tvojih izdelkov. Ok? Fuck off. Hvala. Drugač pa jaz imam nobenega problema, da se razni izdelki prodajajo. Ne? Sam dejmo biti. Jaz ljubim kapitalizem, Nenad. Jaz imam rad denar. Jaz tudi. Kapitalizem je super, ne? Uh-huh. Podporni steber liberalizma, v bistvu, eden izmed njih. Ampak način, na katerega se pol te stvari prodajajo, je pa tukaj odvraten. Ne, trditve, ki so... Ti moraš še vedno nekako etično, mislim, en velik del se, kapitalizma je, tudi, ja, če... je tudi pač etična... etični pristop k temu, kar prodajaš. Če ti nateguješ ljudi, je to prevara, je to goljufija. Pet na infowars.com pa gremo pa tja gledat te dodatke. Tam je zihar boljše stvari so, kot lele. Po moje na Facebooku, če poskrolaš feed, boš najdo marsikej, ker so tam še kaki pripisi zraven. Se pravi, tlele so neki... Ampak včasih so res outlandish claims, ne? Stres se odraža tudi na tvoji prebavi. Ok, to je nekaj, kar je. Lahko tudi. Kaj tacga vidiš? Kaj? Proteinski smudi, ne? Jutrni trik za svežo mladostno in napeto kožo. To je zihar. Ja, mislim, to je zihar. Mislim, zihar bo bolj šit, če kliknem. Vedno, kaj vidiš trik, je že bolj šit. Ja, živeš, da je bolj šit. Da bo bolj šit. 9 začetniških vaj, ajde, to je v redu. Ok, to so neke recepti. To so pač vaje, recepti. Poglej, kaj alkohol naredi tvojemu testosteronu. Aha, veš, to je še ena stvar. Ta marketing skozi strašenje. Mm. To je še ena stvar, ki je tudi dost maligna. Ker jim ti zdaj ustvariš nek problem, ok, se v redu, ni fajn, da piješ preveč alkohola.
Ne? Samo tukaj zdaj zihre je uporabljena taktika, kjer ti prestrašiš nekoga, kako je alkohol ful slab, pa mu pa prodaš rešitev. Dej tam Simor, klikni Simor. Tlele, malo višji gor. Tlele, v opisu. Ja, da vidimo, kaj piše. Ne, in spodaj vidiš, zate on ima rešitev. Ne? Alkohol je ful slab, zdaj kapljica alkohola itak boš umrl. Dejmo pogledat, kaj je rešitev. Kliknemo na link. Naspele na stran. A veš, pade ti nivo testosterona. Uh-huh. To je super za prestrašiti moške. Uh-huh. Testosteron ti ne more padati, če imaš že nizkega. Lifehack. Če delaš za BuzzFeed, po moje, ni tega. Aj BuzzFeed imel posnetek. Se je lahko kar poskrolil, po moje lahko so si šli v neštirje modeli mer testosteron. So ga imeli v višini najstnic. A, evo ga, alfa men. Aha, evo, že dodatek, ne? Tako je. In tle nek boosteri, ok, klasično, ti booster, kar je, kukor se jaz spomnim iz svojih bran. In če pogledaš, recimo, tukaj aktivne sestavine? 13 aktivnih sestavin. Tribulus terrestris ashwagandha. Nič od tega ti ne bo samo po sebi. E kaj pa v kombinaciji? Boostalo testosterona. Ne, testosteron sploh je ful težko boostat. Ja, najbolj korektno, kar lahko rečem je, da v vsej tej skupaj kombinaciji ne vem, ker nisem videl še raziskave, ki bi to potrebovala. Ampak veš, kako je, ne? Če za neko tako outlandish trditev nimaš dokaza, pojo pač to je, ne, kaj je hitchens razor, ne, pojo pa sem lahko zanemariš. Mm. A imajo spodi kakšne raziskave, recimo, pri teh svojih zadevah? Skrajnik od PDF, pet mal gor? Natisni, ne pošli prijatelju na e-mail, ne hvala, ok. Zatej imam rešitev, ki je oddaljena, le klik stran. Je samo on zgradil po moje tako milijonski posel s tem stranjem. Ja, si predstavljam, da kar dobro služi. Olej, celo 10 evrov cenega dobiš. Sam pakiranje, število odmerkov, nikjer ni v bistvu čist nač, kar bi podkrepil to. V bistvu se zanašajo na nekak, na v bistvu ta iluzijo neke legitimnosti, ki oddajajo. Ja, to je taktika. On je tako jacked, pa lep, lej. Ja, se to, ne. Ja. To je glavno, se da glavno. Si jacked. Lep fant. Da zgledaš fino. Yep. Drugač pa na začetku oni vedno servirajo neko, tako dajajo neko iluzijo, da ti povejo nekaj koristnega, veš, povejo ti, kaj je testosteron, kako je, kao pomemben, ne. Se doskrat tudi to ne drži, kar napišejo tam. Ampak dobiš ti, ok, to so pa pametni, vejo kaj govorijo, da te povel primajo na koncu, da ok. To je da izdelka. Kupaš njihov izdelka. Ne? Ja. Kaj pa, recimo, soja? Okay. A je to ta meme soy boys, fanti, ki pijejo sojo? A ti lahko zaradi tega pade testosteron, pa moš pol to kupovati? Ne. Ne? Ne. Ah, se pravi, če nekomu rečem, da je soy boy, v bistvu je tako, pač ni nič želivka. Ja, ne. Se pravi, če nekomu rečem, pejte pit sojo, v bistvu mu nač ne bo. V bistvu, ja, to je en tak pogost mit, da ima soja neugoden vpliv na hormonsko zdravje, ja, pri moških ali pri ženska, ki pa ni. Vse, kar sem slišal o tem, da neke te fitoestrogene, ki jih dobivaš skozi prehrano, to ne bo vplivalo na moje zdravje, na hormonsko zdravje. Mislim, ne, če ne nameravaš ne vem, popiti kartona sojnega mleka na dan, pa zraven poješ še par tofujev. Oh, Nenad, či si mi, spet si mi uničil življenje. Zdaj moram premisliti vse svoje želivke. Kaj pa recimo, kaj... Ok, en izmed teh ljudi je ta popolna postava. Kdo je še bullshit peddler? Koga lahko še izpostavimo? Po moje krv vse te take trgovine obrobne, ki prodajajo taka prehranska dopolnila, ali pa ki sledijo nekim prehranskim trendom. Kaj mi zdaj pade na pamet? Še neki ekoškrnicel, mislim, da so, ki tudi razne uh-huh. probiotike prodajajo, pa so fanta pripravljeno. Ja, ja, ja. Sta te poslušala prej, ki si že razlagal. Ekoškrnicel, ok. Se pravi, v bistvu velik tega je povezan ga na koncu z prodajo dodatkov. Ja. A je to pol tist, kjer se največ tega dotika? Na nek prehranski bullshit, pa potem, ej, imamo nek dodatek, ki ti ga lahko prodamo. Ja. Vse tako je najlažje, po moje. Kaj pa Alex Jones pol? Ustvariš problem, ja. pa hitro rešitev prodaš. Vse ljudje imamo radi hitre rešitve. Čekaj, a pol ni stvari v vodi, ki naredijo žabe homoseksualne? Po moje, da ne, veš. God damn it. Sam mislim, da je to res drugač. Mislim, da je to neke kemikalije. Ne. Ja, to je... Alex Jones was right again.
džar noter. Ja, določeni okoljski onesnaževalci spoh pri dvoživkah. Evro vsakečke ima Alex Jones prav. Ampak, a veš, ne v naši pitni vodi. Štekam. Ja, velike tega, pa v bistvu bo moje tudi prek tega influencerskega marketinga na kakšnih Instagramih, pa tega tudi, tudi jaz vidim velike enih, velike enih zadev, ki si tako uno, aj to res, aj na koncu spet sam nek... Pri influencerih pa so recimo, po moje, večji problem, se je tudi dopolnila prodaja, ampak kake take zelo ekstremne dijete. Pa še ena taka maligna stvar, ki pa, si se dotika prehrane, ampak je ta body image stvar. Mm. Vse se vrti okoli tega, kako nekdo zgleda. Vse itak, če se potem poslužuješ te neke, nekih ekstremnih diet, ima to absolutno lahko neugoden vpliv na, tvoje čistko, pač, na tvojo fiziologijo, na tvoje zdravje. Ampak se mi zdi, da pa je mogoče še bolj problematičen ta psihološki vpliv. Sploh na odraščajoče posameznike, sploh punce recimo so izpostavljene temu, ne? Se primerjajo z njimi pa tako. Mislim, da je to v zadnjem času tudi precejšen problem. Verjetno veliko tudi tlele ima tudi genetika, s čem si se rodil. Ja. In potem gledaš te ljudi in nekako je zelo, zelo, zelo težko doseči pol te standarde. Ja, doskrat ne mogoče. Ker to, kako je nekdo videti, je v veliki, veliki meri odvisno od njegovih predispozicij. Še če gleda samo razporeditev maščobe, ne? Zdaj, ja, v osnovi je pri moških pa ženskah že tako ali tako drugačna, ki je tudi hormonsko pogojena. Ampak tudi znotraj istega spola je ta razporeditev maščobe lahko zelo različna. Ne, zdaj, če se recimo, bi jaz bil punca, pa bi se mi pretežno maščoba nabirala pač okrog zadnice, pa nič okrog trebuha, ne, to je tako, on starter kit za kako booty influencer, ka postaneš. Zdaj, rabim sem še ene dobre pajkice, pa je to to. Oh yeah, baby. Ker itak pač vedno imam, a veš, ono plosek trebuh, pa, a veš, tako, nič maščobe na trebuhu, pa s pajkicami, pa spnem, ono, in je to super. Spet imaš recimo, neko drugo punco, ki se ji maščoba čist drugače porazporedi, pa ne bo nikoli mogla tega dosežiti, vsaj ne tako, da bo zdrava. Mogoče lahko na neki zelo ekstremni restriktivni dieti, kjer pač shujša do tako, samo še unih esencialnih, da pojemo maščobe, ampak tukaj pa pol imamo drug problem, ker si lahko na ta račun predela kup enih problemov. Tako hematoloških, imunoloških, fizioloških, motnje hranjenja. Spoh punce so temu še bolj izpostavljene, ker nekako recimo, da, jih je, da so bolj vredne naravi, pa jih je bolj hotla zaščititi na ta račun. Ne? Pa jim začne hitreje vitalne funkcije izklapljati, recimo izgubajo menstruacijo. Mene ima narava tudi rada, drugače. Ja, mene je tudi veliko maščobe namenila. Biološko gledano potrošni material. Veš. Mislim, sem tukaj nekaj pripomend. There's a saying, oziroma nek pregovor, da od ženske telo je njena valuta, če lahko temu tako rečemo. Ja, pa smo moški, smo v končni fazi, tako ki se reka, potrošna roba. Potrošen material. Disposable. Ja, si. In... Moški smo nek, tudi nek vir variacije. Ne? Moški bolj se mi zdi variiramo. In je, recimo, da imaš več outlierje, ne, na obeh straneh. In pol imajo ženske luksus, da zbirajo one boljše, one slabše, oni slabši se pa zavržejo. Ne. Ja, se pa teh OkCupid podatkih, mislim, da pa ne vem, kje sem poslušal tudi, zdaj ne vem, kako so to, kako točno so delali to raziskavo, so gledali, verjetno so gledali neke skupine pri genih, ne vem, kako so to sledili, ampak so ugotovili, da tudi če potegneš to premico zgodovinsko, lahko ugotoviš, da se je v bistvu procent moških, ki se je raznoževal, je zelo, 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 zelo nižji od procenta žensk, ki so se raznožili, v smislu, da so dale svoje genetske podatke naprej. In zato, tako ga si rekel, narava zaščiti ženske mičkem bolj in to počne tudi skozi verjetno procent maščobe. In tudi, če ženske potem pretiravajo, se jim tudi pozna na zdravstvenem vidiku in telo začne sporočati, ej, mogoče to ni dober zate. Ja. Ampak na nek čuden način pa kot družba to je pa recimo moškim to privlačno. Ampak na drugi strani imajo pa žensko, ki je v bistvu nezdrava. Kako gre pa to skupaj? Pa se vprašanje mi je res privlačno. A ti je res shirana punca ful privlačna? Ne, definitivno ne. Ja, zdaj ustvarja se odvisno, nek... Ampak dobro, tle je spet variacija. Ja, ne? Se, ja, je neka variacija. Pa če ja, mogoče se trenutno ustvarja nek
ne vem, družbeni konsens, ki bolj teži k temu, da so bolj privlačne ženske z nižjim odstotkom telesne maščobe. Ampak se mislim, se ti ne zdi, da se malo spreminja to? A se ti ne zdi, da se malo spreminja to? Pa zdaj, ne vem, a je to čez skozi... A veš, kdo potiska to spremembo nekako v tem, kaj kot... Ker to vse skozi zgodovino se spreminja. Ja. To ni neka stvar, ki je dana, recimo. Tako, kaj mi recimo pojmujemo kot privlačno na moških ali na ženskah. Ja. Se tudi pri moških je ta trend opaziti. A si gledal, vem, da ti si človek znanosti, pa verjetno nimaš časa za serije, ker so se prepogovarjali tudi o genetiki, Jack Reacher je nova serija na Amazonu. Ta tip, ki igra Alan Richardson, ki igra Jacka Reacherja, tako, pač uno, popoln genetski specimen, 2 metra, po moje, ne vem, spet, 110 kil, fucking mišic. Se veš kaj? Zrezan do konca. Ne, ampak je ful zanimiv. Zdaj sem gledal. Imamo sliko. Demo hitreje, Rus. Googlej Jack Reacher. Jack Reacher, boš videl, Alan Richardson je ta igralc, zajedno sem, jaz zdaj už Toma Cruza najdu, jaz zato, ker imam je v filme, neki... ampak serija je pa ta nova od Amazona. Izklopo tle spode. Mogoče, a se ne slišiš? Čak, bom popravil. Po moje je un kabel, bom jaz sem izpovedal. Če kličeš tako Amazon. Rešo stvar. In je ful zanimiv, da, na Brave si, pet na Google, boš boljše slike, boš dobro, tam gor imaš, ali pa tako, ja. Skratka, in je... Nekdo mi je linkal video od More Plates, More Dates, ki je v bistvu, si vzel sajt pa šel nazaj gledati, ne, tudi recimo njegove, lega kakšen je. Mm-hmm. He's beautiful. Ampak lega, ko je Jack, lega spodi kakšen. Le to. Yeah. A še ljudje vidijo to in so tako, fuck, jaz bi rad tak bil. Ampak če pogledaš, on tako zgleda, minus po moje 20 kil mišic, od svojega 16. leta. Pač neverjetno je, kako je popoln, lega. It's fucking beautiful. In to je, te stvari vidiš, a neke pravijo, ja, ženske imajo nerealne, ko bi tem rekel. To je, mislim, ena izmed zadnjih teh slik, ki jih je dal gor, pa je tudi mičkno razlagal o svoji dieti, pa je rekel, da nikoli ni jemal steroidov. In sem tako, oziroma sam razen zadnje, ko bi rekel, v zadnjem času zaradi nekih zdravstvenih razlogov. Tako, ok, bro. Mislim, ne obsojam tega sploh. Moš narediti, kar moš narediti. To je sploh Hollywood, je tlele po moje zelo... Zelo, ko bi ti mu rekel, Drugač pa v nekem naravnem stanju, kjer nisi podprt z posebnimi športnimi dodatki, je recimo tak odstotek telesne maščobe povezan z nižjimi ravnmi testosterona. Nekaj, tako, ker pri ženskah se začnejo reproduktivne funkcije izklapljati, tako isto pri moških. Sej, če nimaš zadostne zaloge energije, je to signal, da živiš v pomankanju in se moš malo izklopiti. Ja. A veš, govorimo o teh nekih nerealističnih standardih za telo. Mislim, jaz, kad to vidim, mene tudi motivira. Jaz hočem iti v fucking gym. Jaz hočem biti manj debel, kad sem trenutno, ja, razumeš? Zato, ker ne veš, kako se recimo nek povprečen posameznik, se ta je mogoče model tako predispoziran. Pa, definitivno. Pač, kar se tiče pa genetike... Pa tak nizek odstotek maščobe tudi nima nekih posebnih neugodnih učinkov na njegovo zdravje. Ampak recimo, za nekega povprečnega posameznika, če spusti svoj odstotek maščobe pod 10%, bi si skoraj postavil, da se bo to negativno odrazilo. Vsaj na njegovem počutju, ter če ne, tudi tako konkretno fiziološko, recimo, pa v ravnih spolnih hormonov, pa tako naprej. Ja, pač na daljši rok vzdržovati tak nivo telesne maščobe je zdravju škodljivo, po domač povedan. Ja. Se zato tudi, če gledaš tudi bodybuilding, kakor jaz razumem, imaš, itak oni imajo pa klasičen jojo, ne? Oni grejo v bistvu v maso in potem grejo v definicijo, se pravi, da se zdefinirajo pred... Bodybuilding je eden izmed najbolj ekstremnih športov. Ja. Oni se dobesedno pripeljajo na rob smrti. Ja, dehidracija, ja, tako, vse skupaj. Ja. Zgubijo maščobo vso, kar praktično jo lahko zgubijo. Dehidrirajo se in potem v tem stanju morajo optimalno performati na odru. Tako da na nek način mene fascinira ta šport. Mene je neverjetno. Jaz recimo sploh zdaj, ki imam otroka, jaz sem grozen sem zgledal po moje ene pol leta nazaj. Že če pogledate, če pogledaš prvo epizodo z Lukatom, ki sva bila, sem po moje imel, ne vem, sem imel 10, 15 kil več. Tako res, tak, res sem bil mehk. In jaz si ne znam predstavljati, da si recimo ti nek bodybuilder, pa imaš neko družino,
pa imaš, dobro, se verjetno oni to profesionalno počnejo, tako da je to spet čist drug lifestyle, ampak, a veš, otroka, ki po noč ne spiš, slabš ješ, ki nimaš cajta, se s tem ukvarjati, ker jaz vidim, da nimam toliko časa se ukvarjati z treningi, z prehrano, kakor sem se prejmel. In, dobro, to je tudi malo izgovor, ker če bi bil mičkem bolj discipliniran, kakor sem, sigurno bi se dal več narest, ampak, kakšna, tako, čist iz vidika tega, tako, ki si rekel, prepelejo se na rob smrti z dehidracijo, z restrikcijo kalorij in potem stopajo na odr in zgledajo, kada so v najboljši formi svojega življenja. In meni je že trikrat na teden prideti v gym, trenutno mi je ful težko. In noro, to je tak, ko bi temu rekel, tak dedication. Posebna sorta ljudi gravitira v ta šport. Noro. Pa jaz poznam, recimo tudi pri nas imaš te fante, ki delajo bodybuilding, pa so, ne vem, študenti medicine ali pa študenti tega in drugega zajemanga faksa in so tam zelo uspešni, na drugi strani so pa tudi neverjetno uspešni tekmovalci v bodybuildingu. Kje? A sem jaz to nezorganiziran? Ne vem. Ker jaz vse v svojem telesu probam dati, da se spravim v gym, da pazam na hrano. Zelo težko je to zame. A veš, v disciplini je svoboda, ne? Kdo to pravi? Jocko Willink. Ja. No, mi... Good evening, Echo. Ena stvar je ta, da... Zdaj mora reči good evening. Pokvaril si vibe, stari. Ma ne poznam jaz tega, ne gledam Jockota. Čisto čajno samo poznam. Ker se ne rabiš hajpat za disciplino, tako kot se moram jaz. Hočem reči, da... Od jutra do večera za fucking statistiko. V bistvu ne rabiš hajpat, ne? Se to je glih fora. Mislim, da že v štartu v bodybuilding gravitirajo ljudje, ki imajo radi strukturo, ki jim to zelo ustreza, ki imajo radi številke, recimo mogoče, kaj pa je v glavnem struktura, mislim, da je ključna stvar. Plus to, da enkrat, ki tak način življenja tudi od tebe zahteva, da postaneš še bolj strukturiran, da še razviješ neko dodatno disciplino. In se mi zdi, da ti pol tudi drugje na drugih področjih lahko ta disciplina pomaga. No? Definitivno. Mislim, jaz recimo opažam, zakaj sem imel težave na faksu. Je bilo to, ker sem se moral svojim karakterem, ki ga imam, ki je zelo ADHD, ki ga zelo hitro začnejo druge stvari zanimati, ki kakšne stvari zmotijo. Čeprav pa enih stvarih sem pa zelo, zelo, zelo discipliniran in zelo fokusiran. Ampak še vedno imam ta, a veš, squirrel, a ne, hitro zgubim pozornost in ta disciplina je tist, kar organizacija časa, pa to, veš, to je tist, kar mene nekak nazaj drži, ampak je pa tako, kaj si rekel, ker te prsil v to in imaš uro in takrat moraš iti in tudi, če se ti ne da, se moraš spraviti, moraš ostati, vzeti torbo, bom v avto, se spraviti do džima, narediti svoje uro pa pol, iti domov, zato da lahko potem greš, ne vem, mogoče še otroka vidiš prej, gre v vrtec in potem greš v službo in da imaš popoldne recimo frej. A ne, da ni vse all over the fucking place in to je, se pravim, sploh zdaj mi je recimo težko, ker imam toliko enih dodatnih obveznosti in ta disciplina je tist, kar recimo men fali in zato se mogoče jaz ne predstavljam, kaj vse je zahtevano od tebe, da prideš do tacega nivoja, recimo tudi, ki smo ga prej gledali. Drugač, jaz besede disciplina v bistvu ful ne maram. Raje imam struktura. Ne vem zakaj, ampak ker nekdo reče disciplina, se mi zdi, da je disciplina nekaj, k čemer pa moraš skozi ful strivati, a pa se boriti s tem. Dočim struktura je lahko doskrat tudi čist taka zelo blaga. To je nekaj, kar je del tvoje identitete, nekaj, kar je tvoja normala. In zdaj tebi se mogoče zdi, da je ful težko. Nekaj ti moraš vedno iz svoje normale iti pa probat biti kao discipliniran za nekaj, kar je pač izven tvoje cone odobja. Enkrat, ki si pa ustvariš strukturo in ti ljudje doskrat so prisiljeni, v bodybuildingu si prisiljen, da si ustvariš strukturo, nekaj, kar postane tvoja novo normala in kar naenkrat se s tem več ne rabiš obremenjevati, ker pač izvajaš to day in day out, vedno na en in ist način, se ti lahko dejansko celo sprosti v kapacitete, pa sprosti se ti čas, da lahko druge stvari počneš. In zdaj, če si uneš na podoben način strukturiraš, je lahko to win-win. Tako da se mi zdi, da to se zgodi pri unih bodybuilderjih, ki so pol tudi na drugih področjih uspešni. Ampak se to ni samo stvar bodybuildinga, to je v bistvu, mislim, da karakterna lastnost vseh športnikov,
recimo športniki so najbolj preprosti varovanci za delati z njimi. Poveš jim nekaj, ni doskrat jim ne rabiš povedati, zakaj morajo to delati in izvajajo to kot ono, kot k roboti. Uh-huh. K računalniki, ja. Input-output. Tako. Že tako ali tako so strukturirani, zdaj sam priklopijo to, na, kar se jim povedal na ono njihovo strukturo in izvajajo. Mm. Jaz recimo načeloma, pa nočno zdaj otroka uporabljati za izgovor, ampak jaz sem bil zelo tako. Tudi, ko so se daj mi da pogovarjala, pa si kaj rekel, Jan, dej, ne vem, nehi to stranje delati, ali pa nehi to jesti, ne kompliciraj si življenje tako, naredi nekaj drugega. Veš, ni mi težko teh sprememb delati. Ampak trik se mi zdi za velik modernih ljudi, ki niso mogoče naravno strukturirani, dejva temu tako reči, ali disciplinirani. A ne? Kako se ti tega lotevaš, kad dobiš ljudi k sebi, pa imajo kaotično življenje, imajo službo, ki mogoče nima urnika, ki so kdaj zvečer, kdaj so zjutri, delajo na projektih, pa je, ne vem, dva tedna ful velik zadelati, pa en teden nič. Recimo, to je moj življenjski stil. Kako se recimo vi tega lotite, da ljudem vzpostavite neke dobre, oziroma kako bi jaz, kako bi ti men svetoval, kaj naj naredim, da bo men lažje? Nek približek strukture si moraš vzpostaviti. Prav razmišljam, kdaj sem imel nekoga, ki je uspel brez, da je vzpostavil strukturo. Pač struktura je ključna v bistvu. Pa to ne pomeni sam, da si moraš strukturirati dan. Tega se niti ne rabiš, dneva strukturirati tako po urah. Da. Zdaj imam pa zajtrk ob tej uri. Pa. Ampak že samo to, da veš, da imaš, ne vem, 3 ali pa 4 obroke na dan, in potem strukturo znotraj teh obrokov, da veš, kako približno, pa s česa se stavljaš te obroke. In potem si to prilagodiš tako, da v dani situaciji lahko narediš dobre izbire. Veš, ker če se ti držiš nekega zelo rigidnega jedilnika, se ga lahko držiš samo omejen čas. Ker ti bo prišla neka situacija taka na pot, boš snemal cel dan in zdaj, ok, zdaj ne morem jesti onega klasičnega zrezka riža pa brokolija, ker tega tukaj ni na voljo. Pa narediš pol neko butasto izbiro. Dočim, če si pustiš to malo bolj fleksibilno, pa imaš samo neko približno strukturo, veš, kaj so tiste stvari, na kjere moraš paziti, da mora biti zadostan vnos beljakovin, ne, da načeloma toliko ugljikovih hidratov, pa toliko maščob rabiš zraven, veš, kaj so približno tvoje opcije, lahko greš v najbližjo trgovino, pa sam se staviš, tako kot Lego kocke. In na nek tak način tudi mi svoje varovance učimo. V bistvu jim povemo njihove prehranske potrebe in predstavimo skozi pa lahko reče v Lego kocke, da bo bolj slikovito, da si bo lažje predstavljati. Ne, veš, ti imaš dnevne potrebe po, ne vem, 4 modrih Lego kockah, 5 rdečih, pa 5 zelenih. Koliko obrokov hočeš imeti? Ne vem, 3 in zdaj veš, da vsak obrok, če je približno uravnoteženo in hoče se staviti, daš vsakega malo več kot eno modro Lego kocko, pa recimo, da tam 1 do 2, kaj sta zelena, pa rdeči Lego kocki, ne? In je tako zelo, zelo preprosto je. No? In tudi naučimo jih pač, kjere so zdaj modre, Lego kocke, rdeče pa zelene. In potem, če ti veš, da je tvoj obrok 1 modra, 2 rdeči pa 2 zeleni, pol veš, kjera živila ustrezajo tej barvni kodi, lahko greš v trgovino in pač zbereš, kar češ. Niti nič predpisano. Še kaj zanimivo, ker to je točno to, kar sem jaz pogruntil. Skozi nekak poskus in napako. In sem do točno do tega, točno do istega sem pa šel. Se pravi, imam število obrokov na dan, ki jih moram zadeti, vem približno, kaj so moje makroti, se pravi, koliko beljakovin, koliko hidratov, koliko maščob. In toliko že vem, da, ko vidim hrano, vem približno, kakšna so razmerja, kaj pomeni beljakovina, kaj pomeni... Ja, dejte, prosim, to dol. Ja, dejte, ker nama bo obema eksplodirala glava. Nikita daje gor neke zelo stare... Stop doing that. Te drgaš, kar se tiče te prehranske piramide. Ne, čakaj, da sam dokončam. Sam to, da ne zgubiva spet, ker so oba dva malo ADHD. In ful mi je zanimivo, da si v bistvu ti nekako to, v bistvu si isto povedal, kakor sem jaz nekako čist po nesreč ugotovil. In da imaš neko matrico, se pravi, imaš meso, imaš zelenjavo, imaš hidrate in potem kombiniraš. In tudi, točno tako, kaj si rekel, ne vem, greš na neko snemanje, totalna štala, cel dan je akcija in imaš tam catering. In catering ima neko izbero.
In potem ti spogledaš, ok, vidiš, kaj moraš vzeti, vzameš ta dobre stvari, pustiš ta slabe stvari in se lahko full simple odločiš. Mogoče ne zadaneš tist dan čist tiste predpisane makrote, ki si jih zadal, ampak še vedno si recimo izbral hrano, ki je vsaj približno ok. The name of the game je to, ker good enough, ja. Ne perfektno. Ker perfektno te tukaj samo ovira, perfektno ne more biti nikoli. Ampak zanimivo, ne vem, zakaj imamo ljudje pri prehrani doskrat to potrebo, da smo, a si perfekten ali nisi nač. In pol, kar se še zgodi je, da če nisem perfekten, ne samo, da sem nač, ampak pa kar dej, a veš vse. Ja. Vem, ja. Zdaj se držim nekih pravil in pol samo majhen odmik od tega je, ok, zdaj pa gremo čist down the hill. Ne? To sem jaz, to sem dobesedno jaz. Ampak ful je nesmiselno, ne? Veš, če se recimo pelješ po avtocesti in ti poče ena guma, ne? Se ne greš, vem, pa predreš še ostalih treh. Zamenjaš gumo in se pelješ naprej. Ja. Nekak pri prehrani tega nismo sposobni narediti. Ne? A pa še ena prispodoba je, veš, če ti pade telefon na tla, ga pobereš, daš v žep in greš naprej. Ne brcaš ga še naprej. Ja. Jaz sem identičen tle in recimo zdaj sem imel eno obdobje restrikcije, sem rekel tok pa tok časa. No, prišel sem recimo do 4 oziroma 6 tednov, nisem čez zihar, vse šlo lepo fajn, mislim, šel sem dol v bistvu kumulativno 4 kile, pa sem pa recimo zbolel. In take stvari, recimo, ki ti prekinejo to rutino, ki jo končno vzpostaviš, so tiste stvari vsaj znam, recimo, ki so najtežje, z katerih se potem vrniti nazaj na ternice. In se v bistvu zdaj še... V bistvu že 4 tedne je od tega, ko sem prvič zbolel, ker je valjda spet sin prvleku neke grozne biološke nevarnosti iz vrtca ven, ker ne vem, kaj se dogaja letos, ampak očitno ta socialno distanciranje, ki smo ga imeli, nam je imunski sistem, ker se nismo prekužvali in tako naprej in zdaj smo se spet začeli, se mi zdi, da je to, jaz vsakeč, kaj nekaj dobim, nisem bil toliko bolan še, ne vem, odkar pomnem, ni bilo sezone, ki sem bil toliko bolan. Kakor sem letos. Od slabosti do glavobolov, do vročin, do drisk, do praktično vsega. Ne vem, kva se dogaja, ali sem pa jaz pusi rato v teh parih letih. Mislim, da je to normalen fenomen pri starših majhnih otrok, ki grejo. Jezus Kristus, Nenad. Ja. To je grozen. Tako, zakaj sem si to naredil? Ne, hitam se, pač ja. Ampak zanimivo je, ker recimo starši, ki imajo otroke že več let, pravijo, da letos je neki norga na tem. Ni važno. Sej vedno je zadnje leto najhuje. The most shocking. Nikoli ni bilo še tako hudo, kot zdaj. Kako je že ženo mava in guilty pleasure gledava ta Bachelor. In vsak let je the most shocking Bachelor finale you've ever seen. Me zdaj na to spomnil. In recimo, res te ven vrže in ti pokvar urnik in ti meče noter neke te polena. In je ful težko ostajati konsistenten. In to je tist, recimo, se mi zdi, da mogoče to ti v praksi opažaš, da je to ljudem najtežji. Da ko si zadajo neka pravila, da se jih držijo dovolj dolgo časa, da v bistvu dosežejo tiste cilje, ki so se jih zadali. Ja, ampak se ni samo poanta, da dosežeš cilj. Pa ga je fino držati. Držati naprej, ja, ne? Tako da je že takrat, ki si v fazi, ko greš proti cilju, moraš oblikovati neke navade, ki jih boš pol vzdrževal naprej. Sej, ni fora, da nekaj delaš, pa ker neha, če se vrneš na tisto, kar te je prej pripeljalo na točko, s kjero nisi bil zadovoljen, se boš vrnil nazaj na njo. Sej, to je en pogost fenomen, kjer smo priča, ko nekdo gre na neko ekstremno dieto, iz pač prehrane, ki je bila prej kar nekaj, celo doseže svoj, recimo, cilj in pol pač mora nehati, ker tega ne moreš vzdrževati v nedogled, ker je čist nečloveško. Če potem prešiftaš nazaj na tisto, kar si delo prej, boš šel tja nazaj, kjer si bil prej. Mm, mm. Če pa ti odgovorim na to vprašanje, ki si ga prej postavil, ne? Mm-hmm. Kako takrat, ki ti življenje vrže polena pod noge. Zdaj, eno je, da imaš neko, tako ki so prej, leka, vsaj približno strukturo. Vse tako, tudi, ki si bolan, lahko probaš še zmer stremeti k tej vsaj približni strukturi. Ne smeš pa biti preveč rigiden. Veš, ker če pol vidiš, da ti glih ne uspeva perfektno, pa rečeš, pa ne bom nič, to spet ni dobro. Še tretji ključen dejavnik je pa ta, da si vnaprej pripravljen. Ker če vedno čakaš, da boš sprejel odločitev takrat, ki si že čist na koncu, ki si lačen ali pa ne vem, ki ti je slabo, boš pač reagiral impulzivno. Ne boš zbral tistega, kar je dolgoročno dobro zate, ampak boš
pač zbral ono, kar ti je zdaj v tem trenutku najbolj cool. Ne spomnim se, okay, ne, v neki knjigi sem to prebral. Avtor piše neko zgodbo, ki je bil v nekem hotelu sta bila z nekim znanim executivom. In opisuje, kako je ta model naročil en večer prej, je na room service poklical in je rekel, kaj bo jutri za zajtrk. In je pač naročil neko, ne vem, neko oseno kašo, neki pač kao, nek healthy meal. Se nima veze, kaj je naročil dejansko. Ampak sem za, gre se bolj za to dejanje, za ta princip. Da je takrat, ko je bil sit, je naročil neki, kar mu bo na dolgi rok koristilo. Ker ta avtor ga je potem kao vprašal, zakaj si zdaj to naredil, se lahko jutri pokličeš, pa jutri naročiš, kaj boš jutri hotel jest. In mu potem ta tip odgovori, da ja, se glih za to, ker zdaj sem sit, pa lahko sprejmem nekako racionalno odločitev, ki mi bo koristila na dolgi rok, ker jutri, ko se bom zbudil lačen, bom hotel pojest nekaj, kar bo najbolj okusno, ne, kar mi bo koristilo na dolgi rok. Ena stvar, ki je men res naredila en velik premik, je v bistvu priprava obrokov naprej, meal prepping. To je, kot prvo, ful ceneje, kot drugo, veliko manj časa zapraviš na dolgi rok v kuhinji, ker lahko v bistvu vse naenkrat narediš za več obrokov in za več dni. Pa točno to, kar si ti rekel, prisilite, da tist, kar si si pripravil v tistih količinah, to je zdaj to, kar imaš na voljo in to boš pojedel. In recimo, vsaj zame, ker nisem zelo občutljiv, če jem ne, in 3-4 dni praktično isti obrok dvakrat na dan. To zame ni problem. Jaz sem isti zajtrk jem že 3 leta, po moje. Jajca, paradižnik, kruh, pa mogoče še kakšen kos salame, sira, kakšna skuta. To je to. To je moj zajtrk. To je moj zajtrk, identičen zajtrk, že leta. Sploh ne vem, kdaj nazadnje sem kaj drugega za zajtrk jedel. In to je ena taka stvar, ki je res tako, ki je bil game changer zame. In takrat sem, ne vem, takrat mislim, da sem skor 10 kil uspel dol zbit, pol vsakič kasnej. Jaz imam ta problem, da to, kar si pa prej rekel, da ko končuješ neko fazo, recimo nek cut, da začneš že naprej razmišljati za ta, v bistvu, da padeš v to maintenance, vzdrževalno fazo. Ampak to je čisto moje iz bodybuildinga, ko bi te rekel, terminologija. In to je recimo, precej uspešne kate sem jo, ampak ta maintenance potem je pa tist, ki je mene uničil. Se pravi, kako se vrniti, kako te nove ko bi ti rekel, vzorce, ki si jih vzpostavil, kako jih zdaj na dolgi rok nekako inkorporirati v tvoj vsak dan, da ni, ker imaš na koncu tist, ko bi ti rekel, želiš se vrniti nazaj k hrani, ki si imel rad, od sladkega do mastnega, do vseh okusnih stvari in začneš pretiravati. To je moj problem, pa jaz pretiravam. Namesto, da bi cenil to, pa si vsake tog cajta prvošč, okay, pa imel nek zdrav odnos s hrano. Jaz grem pa v drugo smer, spet v neke nezdrave vzorce pretiravanja. Ja, tvoja struktura ni zadost fleksibilna. Sploh ta meal prep je najbolj ekstremen primer strukture in predpriprave. Predpriprava lahko pomeni samo, da ti veš, kaj so živila, na kjera se večinoma zanašaš in pol, ki pride ura, ki si lačen, bodo to živila, ki jih boš zbral. Ne rabiš si tega dejansko vnaprej pripravljati. Ti se lahko predpripraviš v smislu isto. To je moj go-to, recimo, ne vem, kosilo, ko sem zunaj in pol, ko boš šel v trgovino, boš te stvari nabavil. Sam rečeš si, to je moj go-to obrok, ki sem zunaj in to kupim v trgovini. Tako da ne rabiš si to dejansko vnaprej pripravljati. Druga stvar je pa ta, da moraš najti način, kako vsa ta živila, ki se ti všeč, na ta smiseln način še zmer pol znaš vključiti v prehrano. Ti moraš tudi vedeti, ne, kam se recimo čokolada ali pa neke tortice ali pa krofi ali pa čips, kako so te v odnosu do onih rdečih pa zelenih legokock. Ne, na ist način, kot si se naučil riž pa ajdovo kašo vključevati v prehrano, se moraš naučiti tudi, kako čokolade pa čipse pa vse ostale stvari vključevati v prehrano. Da ti pol ta isti princip še zmer deluje, ker če ti samo znaš hendlat z zelo osnovnimi živili, da razumeš, kaj pomeni zdaj, pač riž na tvojem krožniku, neka zelenjava, nek tak zelo pust kos mesa, ne, kako boš pol vedel, kaj lazanja pomeni na tvojem krožniku. Ne, tako da tudi te veščine pol moraš
razvit, ker drugač ne more biti na dolgi rok tvoja prehrana vzdržna. Kaj bi rekel, da je recimo tako najboljši hack, ki si ga ti odkril skozi svojo prakso? V kakšnem smislu? Kaj je tisto, mogoče si že omenil, je ta struktura, kaj je tisto, ki si videl, da je pri večini ljudi najboljš deloval za dosego recimo lastnih ciljev? Okay. En problem, ki ga ljudje imajo najpogosteje, spoh tisti, ki imajo težave z regulacijo telesne mase, je ta, da ne pojejo zadost beljakovin, oziroma, da svojih obrokov ne gradijo, pa ne temelijo na virih živeljih, ki so vir beljakovin, ampak jim temelj predstavljajo živila, ki so zelo bogati viri energije, pa sploh energijsko gosta. To je en zelo pomemben hack, da nekako prešiftaš iz tega mindseta, ko te nekdo vpraša, recimo, kaj boš imel za kosilo, pa mu ti rečeš, testenine smetanovo omako, to je pač oboje nekak vir energije, da mu pa bolj odgovoriš, da bo imel zrezek mesa, pa bodo testenine kot priloga. Uh-huh. Ne, da, recimo tak pogled na prehrano, kjer dojemaš vire beljakovin, tudi recimo bolj puste sorte, kot nek temelj obroka, pa potem priloge pa ostalo priključuješ zraven. Tako da, če bi hack mogel izpostaviti, pa je to en uporaben hack, po moje. Zdaj, če je tvoj cilj pač regulacija telesne mase, bolj usmerjena vzdol. Ker če imaš nek nasproten cilj, kjer moraš pridobiti telesno maso, ali pa se recimo športnik z nekimi resnimi športnimi ambicijami, pol se mogoče to niti ne aplicira. Tako se ja, tudi potrebuješ beljakovine, da možeš zagotoviti zadostno vnos beljakovin, ne, da optimiziraš svojo regeneracijo pa prilagoditev na trenažen proces. Samo ne smeš pa iti preveč v ekstrem, da bi potem pač jedo tok beljakovin, da bi ti to onemogočalo, da zaužiješ zadost energije. Tako da te stvari so dost specifične. Ne, ni tako, da bi obstajal en cookie cutter pristop za vse podskupine. Ampak recimo, da kot splošna populacija, ki se večinoma borijo z regulacijo telesne mase, da to je en hack. In to je tudi nekaj, kar pri tej podskupini opažamo. Da doskrat pojejo manj beljakovin. To ne pomeni, da jih pojejo premalo, pa da bi trpeli dejansko pomankanje beljakovin. Samo nekoliko višji vnos beljakovin lahko signalizira več sitosti, pa na ta račun pride do enega fenomena, ki samo reče spontano znižanje energijskega vnosa. Pač če tvojo prehrano predstavlja večji delež beljakovin, zna biti, da boš po nesreči pojedel manj energije, pa da boš zbiral manj teh živil, ki so bolj energijsko gosta. So vi v bistvu imate pol, ko bi tem rekel, dostop do enega ful velikega vzorca podatkov skozi ljudi, s katerimi delate. A to tudi nekak, a se to tudi pol na koncu odraža v tem, kako vi gledate na znanost prehrane? A veš, a vi tudi vidite nekatere vzorce, a vi vidite iz prakse ven, kako se v bistvu neke te principi, ki jih na nek način v teoriji obdelujete in berete in se jih učite, potem v praksi delujejo in na podlagi tega, a delate kakšne spremembe, lahko naredite kakšne zaključke, ki si rekel, da recimo ste imeli, ne vem, ampak stotine ljudi, ki so šli čez ta proces pri vas. Se prilagaja to glede na to, kaj vi vidite v praksi? Ne vem, če glih razumem to vprašanje. Mislim, ampak sej lepota tega, da je tvoja praksa evidence-based, je glih to, da načeloma vedno zadaneš. Mislim, ne vedno, ampak pogosto je zadaneš. Ne? Ker tudi, če ti neka znanstvena raziskava pove samo povprečje, mislim, sej, v bistvu ti ne pove nikoli samo povprečje, ker je pol tudi variabilnost teh podatkov vidiš, ampak ti pa delaš z nekim vzorcem ljudi, na katerega lahko te ugotovitve preslikaš, recimo, da so reprezentativne. Če jih pride 100, a veš, sej večina jih bo padla znotraj tega povprečja. Tvoj nasvet bo načeloma ustrezen. Ne? Mogoče ne bo čist 100% perfekten, ampak bo pa vsaj približno ustrezen. Ja, pa potem pa na podlagi feedbacka, ki ga dobiš, stvari prilagajaš. Ampak skoraj nikoli se ne boš čist zmotil. Ko si pa zdi, recimo, kaj stanje znanosti, kar se prehrane tiče tele pri nas? Misliš o Sloveniji? Ja.
Ker tako kot nek evidence-based prehranski pristop, nekako ne slišiš tega čist posod, ne slišiš tega pri nekak nutricionistih, ko nagovarjajo ljudi. Ja, tukaj tako je. V bistvu slišiš precej pogosto, da trdijo, da se sklicujejo na aktualne znanstvene ugotovitve. Ampak je to v zadnjem času, to je postalo neki ljudje, ker upletajo s tem. Plus, kar se mi pa zdi še huje, je pa to, da ljudje dejansko izrabljajo zapletene znanstveno zveneče izraze, da izpadejo, kot da so evidence-based, ampak v bistvu niso. Ne vem, ekstrapolirajo neki iz raznih raziskav na živalskih modelih, ki se sploh ne morejo posplošiti na ljudi, ali pa uporabljajo neke obrobne raziskave, ki so tudi vprašljivo, njihovi rezultati so recimo vprašljivi, ne? Pa ker rečejo, ja, to je pa zdaj že potrjeno, pa tako naprej. Tako da mislim, da, ja, da je precej pogosto, ljudje precej pogosto rečejo, da so evidence-based, ampak večinoma se mi zdi, da niso. Je pa res, da obstaja par kolegov, ki pa delajo dobro, no? Tako da nismo niti zdaleč mi edini. Mm-hmm. Kaj je tako najbolj kontroverzna stvar, ki jo recimo zdaj verjameš? Ker vzpostavijo se neki te, kako bi te rekel, splošna znanost, zdrava pamet. Okay. Ampak kaj je tako, taka stvar, ki najbolj nasprotuje te neki zdravi pameti v prehrani? Nekaj, ki vsi verjamemo, ki rečemo, ja, ne vem, a, okay. ne smem sladkorja okay, jesti. Ok, ta je easy, a to ja. Je to. A sladkor? Ja, sladkor, to je pač. A je ni tak bau ta sladkor, ki smo spostavili, da lej, pač sladkor je v vsakem primeru vedno ni dober zate. Ja, to je nekaj, kar pač kategorično ne drži. Okay. Ne samo, da ni... Done, konc, stop, ja, mislim, konc debate. Ja, ja, pač ne drži, no. Ampak, ne samo, da ni slab, ampak v določenih primerih je lahko celo zelo koristen. In mislim, da trenutno stil komunikacije, to, da se straši pred sladkorjem, je bolj nekoristen kot koristen. A zakaj? Prvi je ta, da se že samo to vnaša se nepotreben strah. In potem se ljudje začnejo izogibati določenim živilom. Ok, sej lahko se strinjamo, da je fajn imeti prehrano, ki temelji na večinoma, na manj predelanih živilih, pa tako, ki so bolj kakovostna, pa niso recimo procesirana živila, za katere je znano, da so dodani sladkorje, ki pač sladkor je tam, dodani sladkor je tam pomembna komponenta. Ne? Ampak to tukaj ni sladkor problem. Ampak so problem ta živila, ki so nasplošno preveč okusna. Ne, niso ta živila problem, kakor so pač problem, zdaj niso sama sebi problem, ampak so problem zato, ker prispevajo višek energije v sodobni prehrani. Tukaj je sladkor sam ena izmed sestavin. Ni sladkor kriv za to. Dostkrat so ta živila tudi predominantno viri maščob. Ne, kdo reče, padel mi je cuker, pa sem šel iskat čokolado. Ok, če ti je padel cuker, zakaj si pošel iskat čokolado? Očitno so ti padle maščobe pol. Ker je pač... Večina energije v čokoladi je iz naslova maščob. Tudi iz raznih piškotov, čipsov itd. itd. Ja, tam je škrob ali pa sladkor prisoten, sam je tudi precej maščob. Ne, tako da ne gre za to, da je zdaj sladkor problem. Ta živila so narejena tako, da so hiperpalatabilna, se rečemo, da so preveč okusna za naše dobro. In če jih nekako nenadzorovano ješ, obstaja velika verjetnost, da jih boš pojedel preveč. Da boš pridobil odvečno maščobno maso na ta račun in to potem negativno vpliva na tvoje zdravje. Se pravi, ta kombinacija sladkorja in maščob je tist, ker naredi hrano hiperpalatabilno. Ja. Ne? In tudi to ni problem samo po sebi. Problem je samo zato, ker večina ljudi to je pogosteje ali pa v prevelikih količinah, kot bi bilo za njih ok. Pomeni, da tega pojejo tok, da s tem potem, oziroma tudi s tem, presežejo svoje, pojejo več energije, kot je dejansko porabijo za preživetje in potem ta višek energije se pač shrani kot telesna zaloga energije. Ampak se ne zdi vsem, da je vsem dobro, da ljudem rečemo, ne pretiravati sladkorjem, ker ljudje tudi razumejo sladkor kot recimo ne vem, sladke pijače, gazirane pijače, vse ampak, vrste sladkarij. Ampak v tem primeru ne rečeš, zdaj se je uveljavilo, reče se, da je to je javno zdravstveno priporočilo, da je potrebno sladkor znižati, da je potrebno vnos sladkorja znižati na najnižjo možno
raven ali nekaj takega. To ni dober na svet, to je škodljivo na svet. Ker ima možne škodljive posledice. Nekaj prej si me vprašal, kaj so možne škodljive posledice. Sam strah pred sladkorjem, že to samo po sebi je škodljivo. Ne? Ker ljudje pač se lahko začnejo omejevati prehrani bolj, kot bi bilo to potrebno. No, obstaja pa še ena skupina ljudi, ki pa jih je tudi mogoče vedno več. Ki so pa ljudje, ki imajo povišane energijske potrebe. Sploh kaki športniki, sploh mladi športniki. In pri nas v praksi vidimo, da se tudi ti ljudje bojijo sladkorja. In za njih je to zelo slabo. Ker imajo povišane energijske potrebe, a veš, on z brokolijem, pa z malo riža, pa z velikim kosom mesa ne more pokriti teh energijskih potreb. Sploh, če trenira par ur na dan. Pri njemu je tudi čas, ki ga ima na voljo, da je zelo omejen. In takrat, ko ima luksus, da je, mora zbirati energijsko gosta živila. Pa tudi mora zbirati večje količine sladkorja, ker sladkor je pač zanj preferenčni vir energije med naporno telesno dejavnostjo. No, zdaj se ustvarja neka fobija pred tem sladkorjem, ti ljudje se sladkorja izogibajo in potem prihajajo k nam tako 20-letniki, ki imajo ravni testosterona, ki je, ne vem, prepubertetna deklica, ali pa 20-30-letne punce, ki imajo mineralno kostno gostoto, tako niso že imele menstruacije 2 leti, njihova mineralna kostna gostota je pa k ona od moje 80-letne babice. Wow. In to je posledica, pa ne samo strašenje pred sladkorjem, ampak strašenje pred vsem, kaj je malo bolj predelano ali pa energijsko bolj gosto. Tako da te stvari je potrebno postaviti v kontekst. Ne moreš sam reči, to je slabo, to je dobro, ker nič v prehrani ni samo dobro ali pa samo slabo, vedno je stvar konteksta. Se pravi, to neko nasplošno strašenje okoli, ker sem recimo, ne vem, ta visoko, oziroma glukozno-fruktozni sirup, pa na drugi strani pa pol sladila, da tudi sladila niso dobro zate, da je v končni fazi boljš spet nekaj sladkega, ki pa se filat s kemijo. Ogromen je enih takih... Vse tudi sladkor je kemija, ne? Mislim, vse je kemija. Veš, mislim. Ampak, veš, za ljudi, ki se ne ukvarjajo s tem, je ogromen enih informacij, ki prihajajo tudi strani medijev, pa da ne smeš rdečega mesa jest, pa da ne smeš predelanega mesa jest, ker boš dobil raka, pa sladkor ni dober, pa žitaric se moraš izogibati. To je točno ta problem, ki ga mi probamo nasloviti. Tudi mediji, recimo, niso dober vir informacij o prehrani. Mediji pišejo na tak način, da pač pritegnejo. Veš, kako mediji komunicirajo? Senzacionalistično, tudi malo alarmistično. Z lažmi, Nenad. Tako mediji komunicirajo. Okay. Z večinoma z lažmi, prav. Ja, namen načeloma teh takih člankov, spoh na, ne vem, straneh, ki so malo bolj tako naravnana, da nabirajo klike, veš, ti naslovi bodo taki, da pritegnejo čim več klikov. Njihov namen ni, da čim bolj korektno poročajo o prehrani. Tako da tudi iz tega naslova prihaja precej zmede v prehrano, ja. To doskrat pišejo te članke novinari, ki nimajo nobene podlage v prehrani. Problem je tudi mogoče, da je ta splošna znanstvena nepismenost. Da ljudje dobijo pred sabo neke, neke podatke ali pa neke raziskave in na koncu sam abstract preberejo, se pravi abstraktno, ali samo se pravi zaključke. Redko kdo gre noter v podatke, v metodologijo in tako naprej. Pa pa sploh kako to interpretirati pri sebi, pol pa to razložiti še lajku na tak način, da bo zadostil v bistvu sami raziskavi, da bo razumljivo in tako naprej. Tudi ta sploh znanstvena pismenost, pa tudi jaz res, tudi zase si upam trditi, da nisem najbolj znanstveno pismen, ker je ni enostavno. Ti tudi v podcastu, recimo te zadnji 89. epizodi razlagaš o algoritmih, pa da so vas potem matematiko za tem zadi učili, da znaš tudi interpretirati, da sploh vidiš, zakaj so taki podatki vam prišli glede na funkcijo, ki si jo izbral. Mislim, že v tem, da se sploh mi da pogovarjava, se mi zdi, da je to že nadpovprečno sva pismena, kar se teh stvari tiče. Uh-huh. Zdaj pa ti vzam človeka, ki nima časa, ki mogoče tudi nima znanja, nima izobrazbe, nima tudi kapacitete, mogoče tega razumeti, ker to je težko, ker tudi jaz je nimam za velikrat kapacitete te stvari štekati. In je potle ogromne zmede okoli vsega tega. Ja, to se meni zdi zelo točna ocena. Da je delno problem tudi pomankanje, lahko rečeš temu znanstvene pismenosti, ampak tako, na splošno pomankanje razumevanja teh nekih bazičnih znanosti.
Ljudje načeloma slabo poslušajo pri biologiji, pa pri kemiji, pa pri matematiki, v osnovni pa srednji šoli. Zdaj, jaz ne vem, kako lahko to spremenimo na boljše. Javno zdravstvo je biser, ki ga ne smemo kritizirati. Nenad? Misliš javno šolstvo? Javno šolstvo, kar sem rekel, zdravstvo. Oboje, I guess. Okay. Lapsus. Jaz kot produkt javnega šolstva, vidiš, kaj se dogaja. Ne, veš, kaj je drugače, pa se to je... javno šolstvo tudi meni ni dobro služilo. In sem mogel veliko tega kasneje nadoknaditi. Tako da, tudi jaz sem bil eden izmed tistih, ki niso poslušali v šoli pri matematiki, pri biologiji, pri kemiji. Ampak sem potem mogel sam nadoknaditi vse to kasneje. Ker to je verjetno začel enkrat zamenimati, ne? Ja, ampak se to je... Jaz sem bil vedno ki se ne uklapla dobro v sistem. Spok, če se ga v neki sili, pol sem začnem se še bolj upirati. In potem v srednji šoli pač je to je bilo pik upiranje. rebellious youth. Ja, tako da kasneje sem mogel vse te stvari nadoknaditi sam. Je bilo pa ful laže, ko se začneš te stvari učiti zato, ker hočeš neko stvar, ki te zdaj zanima, za katero si se sam odločil, razumeti bolje. Sam sem pa mogel vse narediti isto, kot bi takrat. Pač, mogel sem začeti z srednješolskim učbenikom, pa pol nadaljevati z college level učbenikom, pa tako naprej. Ker ti se tudi zdaj naprej izobražuješ, če spravo razumem. Ja, zdaj, tudi uradno tako. Ja, zdaj zaključujem magisterij na biotehniški iz prehrane. Iz prehrane, iz nutricionistike. Okay. Mislim, prehrana se reče. Prehrana se reče. Ja. Se isto. Na koncu si magister inženir prehrane. Wow. Gospod minister. Ne, magister. Jaz sem danes tako retardiran. Kaj lahko za uporabo možganov, za boljši izkoristek svojih možganov naredim? Mogoče malo več škave. Kofeina? Ali pa preveč si jaz pil. Kaj pa vem. Ker ane znanost sama po sebi, pa sploh pri nutricionistiki, je zelo... Ni tako, nima neke dolge tradicije. A lahko tako rečeva? Ma stoletno tradicijo ima. Ja, obstajajo znanosti, ki so, oziroma področje znanosti, ki so veliko starejše. Ja. In je to relativno mlada znanost, sploh, sploh, ki jo probaš potem aplicirati v prakso. In se mi zdi, da je tlele prihaja do največ zmede, glih zaradi tega, ker še probamo dojeti kako se jo sploh iti. In ker je človek sam po sebi tako, kako bi temu rekel, ena velika spremenljivka. In je zelo težko potem aplicirati, dobro, se če imaš dovolj veliko število, lahko potem najdeš, ne, z razporeditvijo in tako naprej, kam kaj paše, ampak nekako probam, a veš, te napelati k temu, kar sem tudi v tem zadnjem podcastu poslušal o sami znanosti. Ker ne, sploh v zadnjih dveh letih okoli korone pa okoli vsega tega si imel velik enih takih religijskih podtonov. A ne, ja, jaz verjamem v znanost. Jaz, ne vem, doktor Fauci je moj svetnik. Fauci. Gremo se cepati, ne, zato ker verjamemo v znanost. Potem si imel na drugi strani recimo ljudi, ki so tudi trdili, da v bistvu spremljajo znanost, ampak da spremljajo znanost, ki ni javno znana. Ne vem, vsakeč, ki pride neke dodatne informacije o teh poskusih cepljenja od Pfizerja, pa se noter najde recimo kakšni podatki o smrtih, ki so bili večji od tega, kar so oni trdili, a ne, in potem imaš na drugi strani ljudi, ki trdijo, da so tudi oni zelo veliki zagovorniki znanosti in potem se eni zagovorniki oziroma eni believeri znanosti tepejo z drugimi in je to rata neka taka spet tako zelo sekularna religija, ta nek scientizem in tako razmišljam, da pa prehrana pa tega nima tok. A misliš? Ja. Mislim, da je v prehrani to izrazit problem. Da ljudje zastopajo različne... Da so pristranski do različnih načinov prehranjevanja. Veš, imaš raziskovalce, ki se recimo prehranjujejo
ne vem, low carb, pa se prehranjujejo vegansko. Uh-huh. Ne, to je lahko pri njih, je, obstaja resna skrb, da je to pri njih lahko nek vzrok za, za pristranskost. Pa mislim, da je to stvar resne debate o prehranski znanosti trenutno. Drugač pa, če se, tisto, kar si prvo vprašal, da je o, o mladi znanosti. Uh-huh. Ja, res, da je precej mlada znanost, ampak se mi zdi, da je precej dobro dohitela vsa ostala področja. Vemo, kaj vemo, pa vemo, česa ne vemo. Tako da lahko uporabljamo tisto, kar zdaj že s precejšnjo gotovostjo vemo, da je najbrž res. Tisto, za kar pa še ne vemo, tam smo pa pač malo bolj zadržani. Tako da načeloma pač tako interpretiraš znanost v prehrani. Ja, res je, obstaja en kup stvari, ki jih še ne veš, ampak pri svojem delu upoštevaš, da to ne veš. Mogoče jaz na to gledam bolj kot nek, nek boj ideologij, bolj kot boj različnih verovanj v znanost. Ker low carb je lahko ideologija na koncu, nekaj spet vpliva na, na te, na velik, na velik načinov postane del tvoje identitete, sploh tako, kot so prej rekla, vegani, isto, ne? Zelo velik del tvoje identitete. Ja, ampak ti ljudje potem vedno se, tako, kot si prej rekel, se znajo sklicevati na znanost in mogoče tudi izbirajo, kot tiste češnje nabirajo. Cherry picking je tako, klasičen ne? Primer. Najdejo neke stvari, ki potrdijo njihove koncepcije nekaterih zadev in potem rečejo, a, lejte, vse znanost to pravi. Ne vem, ta scientizem sploh je manje znanosti kot neka taka res sekularna religija. Ja, ta, I believe in znanost. I believe in science, v smislu, jaz verjamem v znanost, to je paradoks sam po sebi. Ker znanosti pravi, da ničesar ne smeš dejansko verjeti. Tako, nič ne sme postati dogma. Da ne bi bilo vprašanje tako, da bi lahko dvomil v to. To je tako neka temeljna predpostavka znanosti. Ne? Ker tudi znanost napreduje via negativa. Skozi to, da ti ugotoviš, da je nekaj narobe v bistvu. Nikoli ničesar ne moreš zares dokazati. Lahko postaviš eno hipotezo in pa jo probaš ovreč. In dokler je ne uvržeš, velja kot verjetna. Ne, nikoli ni dokazana zares. Samo velja kot verjetna. In dlje kot, velja kot verjetna in več, kot delaš raziskavo, kjer jo probaš uvrš in je ne moreš, ne, ko recimo pokriješ vse one potencialne lukne, pol postane zelo verjetna. In skozi neki časa se pol preoblikuje v realno teorijo. A ni pred kratkim... No, pa hodil, dokončaj. Sem ja, hodil sem pač reči to, da še tudi v najbolj bizarnem primeru, recimo zemlja je obla, ne? Se najbolj vsi strinjamo. Eš, ampak tudi to ni nekaj, v kar bi človek zagotovo verjel. Ne? Jaz je nisem je še tako varianta prijel, pa sem je videl. Ja, jaz sem zdaj 99,9999 odstotno prepričan, da je ona obla. Ne? Ampak to, veš, obstaja nek kanček dvoma, mislim, zdaj probam biti res out of this world. Probam res neumen primer zagovarjati. Ampak, veš, lahko da ne vem, živimo v neki simulaciji, ker se zdaj nam sam zdi, a pa je so stvari tako sprogramirane, da bi lahko bila obla, pa ni v resnici. Ne? Ampak kaj pa jaz vem, se ne moram se spoh takega bizarnega primera spomniti. Uh-huh. Sam hotel sem reči, da načeloma vse hočeš malo dvomiti, pa nič ne. Se, to je lahko ena taka koristna vaja, ki si jo lahko v življenju. Ne, ker če veš, da se lahko sprašuješ tudi v tako očitnih stvareh, pol vse, kar je manj očitno, mora biti v bistvu še bolj predmet nekega preizpraševanja vedno. Mm. Ne, to je, jaz mislim, da je to zelo dobra, kako bi ti rekel, zelo tak dobra filozofija, s katero iti skozi življenje. Da nikoli... sploh, kar se tiče to svetnih stvari, da nič ni sigurno. Da je vedno nek, obstaja vedno, da nimaš prav, da se lahko motiš. Uh-huh. In da imaš to, da si toliko ponižen, da lahko tudi priznaš, kaj se kaj zajebaš ali pa se kaj zmotiš. Pa rečeš, ok, te stvari, ker jaz sem se moral že neštetotkrat popraviti, ker sem nekatere stvari trdil in na koncu niso bile resnične in pošteno, zmotil sem se, dajmo to ukorporirati. Ker zanimivo pa človeku je glih to, da komu predstaviš v bistvu neke podatke o tem, da se moti, je ta prvi impulz je, da podvojiš navzdol še bolj v svojo zmoto. Ker je ta psihološka cena, psihološki davek, da sploh kakšne stvari, ki jih zelo globoko verjamaš, postaviš pod vprašaj in jih moš nazaj inkorporirati,
v to, kako gledaš na svet, je veliko težji, kada sam sebe prepričaš, ne, on se moti, jaz sem siguran prav. Mislim, da je to trenutno ena izmed največjih bolečin sodobne družbe. Nismo več dovolj robustni, da bi lahko preživeli to napako. Vse, kar je spominjena napako, je tako za nas čist katastrofalno. Lahko pa to ta dvom pelaš v ekstrem. A si videl zdaj, da je ta zadnji hot take je, da Janša sploh ni bil v Kijevu? Ja, to sem videl. Da so se nekaj na Poljskem dobili. Pa da ta vojna sploh obstaja. Ali to sam nateg NATO, da prodaja več orožja? In si tako uno, ok, ja, pač dvom lahko pripeleš tudi do absurda. Ja, se to je pa pol razlika med skepticizmom pa cinizmom. Ker eno je pač, da si skeptičen, pa se ja, preizprašuješ o nekih stvareh, sam ne pa zdaj, da misliš, da je vse laž, pa da je vse zavajanje. Ne, to je pol sam cinizem. Ne, ali pa da ne vem, začneš dvomiti v neke tako pa res že splošno uveljavljene stvari, ampak ne samo malo dvomiti, ampak tako na glas dvomiti. Tako je on ravnatelj takrat, kaj je bilo ono scepljenim. Scepljenim, ja. Ono pismo je bilo res katastrofalno. Tako model je hotel dokaz za to, da virusi povzročajo bolezni. Mislim, kako si ti sploh postal ravnatelj tam? Kako ti je kdo dovolil biti profesor biologije? Ne, to je absurdno. Vsi se na te, kaj so že kohovi postulati, mislim, da se nanašajo nazaj, ja. Da mora biti zadeva izolirana, da je treba videti dokaz prenosa iz človeka na človeka in da potem ta virus dejansko povzroča ta bolezenska stanja. Mislim, da so te tri, ja, lahko me fact checkate. Ampak to je veš nekaj, kar je splošno znano. Ne bo zdaj... Ker virus ti tudi težko izoliraš, če jaz prorazumem. Mislim, lahko ga vidiš, ampak ne moreš ga recimo v umetnih pogojih izolirati, v smislu v petrijoko. In ljudje pol ful narobe interpretirajo te postulate in pol želijo od znanstvenikov nekatere stvari, pa jim lahko ti z elektronskim mikroskopom slikaš virus, pa jim ga pokažeš, pa to narediš, ne vem, na stotih univerzah oziroma kjerihkoli inštitucijah po celem svetu, ampak ne bo dovolj dobro nikoli, ker to je pač ne, zdaj pa nekaj drugega ne štima pri nekih arbitrarnih razlogih, ki sem jih navedel, da me boste prepričali, da ta virus sploh obstaja. Ja, to je pa spet še ena klasična, ne, ta logična zmota oziroma napaka v argumentiranju, je pač prestavljanje vratnice, kako se reče po angliško. Moving goalpost. Ja, tako. Zdaj sem videl en članek, že nekaj časa nazaj, da mislim, da okoli 50% študij v družboslovju sploh ne morajo rekreirati. Ja, pač, to je ta kriza repliciranja, ko je replication crisis, ne, ki mislim, da tudi v psihologiji je bilo nekaj podobnega. Mm. Sploh se mi zdi, da družboslovje je polno, ratalo polno politike, kjer spet, a ne tudi matematika recimo, ki je tako, ki bi lahko rekel, da je najbolj objektivna znanost, imaš zdaj v bistvu akademike, ki so se najdeli in ki trdijo, da ne, 2+2 ni 4, ampak je lahko tudi 5. In zdaj, in to narediš tako, da potem se začne potem tista dekonstrukcija, relativizacija in vse, pač res osnovnih konceptov matematike, kjer na koncu itak je cilj, da ne obstaja ena velika resnica, da nič ni več res, ampak je samo, kako se jaz počutam. In če se jaz počutam, da je 2+2+5, pa znam to razložiti, je to v bistvu je to znanost. In a si uspel, recimo, a vidiš, kje v prehrani, mislim, da se v prehrani to dogaja? Na tak absurden način zaenkrat še ne. še niste dobil aktivistov v prehransko znanost? Na tak absurden način ne. Ampak pri revoluciji, recimo, ki je tudi povezana do določene mere z prehrano, mislim, sploh se mi zdi, da sploh akademija je ratala ful kompromitirana strani ljudi, ki ne iščejo znanosti, ampak iščejo nek vpliv, neko moč, nek nadzor spreminjanja teh nekih, ko bi tem rekel, splošnih konceptov, ki jih mi razumemo, recimo moški, ženska. Tudi na biološki ravni, ja. Moški, ženska. Ker trdijo, da v bistvu vse biološki spol ne obstaja več. Zato, ker imaš tam nekateri ljudi, ki so recimo ne zaznavajo testosterona in v bistvu se prezentirajo na ven kot ženske, s tem, da imajo XY kromosome.
Ja, in to zdaj invalidira spol. V biologiji je zelo, obstaja zelo ostra ločnica med tem, kaj je male pa female. Ne? Ja. Seks je po angliško. V slovenščini nimamo zelo dobrega izraz. Angleži ločijo med seks pa gender, ne? Uh-huh. Pri nas je vse spol. Ja. Ampak recimo, če rečemo enemu, biološki spol je zelo... Pa družbeni spol, ne? To je zdaj ta ločnica, ki jo pri nas dela. Ja. Ampak recimo, pri biološkem spolu je ločnica zelo ostra. Tako, obstaja en kriterij, po kjeremu to delamo in vse je odvisno od tega, kakšne gamete proizvajaš, ne? Kakšne so tvoje spolne celice. Zdaj, če so majhne pa premične, pa jim večina citoplazme manjka, ne? To so pač... V človeškem primeru so to spermiji, posi moški. Če smemo leteti tukaj notro besedo, jaz sem padel FDV. prvi dan faksa smo imel sociologijo in so nam pokazali tisti XY graf, kaj je družbeni spol in kaj je naravni spol. In sem vedel... Tako je prvi dan. Adio. Prvi dan so povedali. Prvi dan, poleg tega so še rekli, vse, kar ste vedeli do zdaj, je narobe. To je prav brainwashing 101. Ja. Ja. No, zdaj tle gor tudi most scientists can't replicate studies by their peers. Yeah. No, ampak, samo da zaključim zgodbo. No, po drugi strani, ne, če imaš pa več nepremične pa velike gamete, ki jajčeca, v človeškem primeru, pa je pa što ženska. Ne, in to, iz te resnice v bistvu izhaja nekaj 100 milijonov let te spolne reprodukcije in vedno v tem procesu si lahko določil, kaj je moški in kaj je ženska. Ne, tu, če najdeš neko, recimo, zdaj novo vrsto, kako bi določil moškega pa žensko, ne? Recimo, da je to vrsta, ne? Ki je se razmnožuje spolno. Enako, oni, ki imajo majhne pa premične moški, oni, ki imajo velike pa nepremične, oni bi bil ženska. Je pa res, da se recimo lahko določene spolne karakteristike pol razlikujejo. Ker odvisno od evolucije te vrste. Zdaj, pri ljudeh pač so primarne pa sekundarne, primarne so pač naše genitalije, ki so pač, ki so pod za dostavo teh gamet, take kot so, večinoma pri moških, pri ženskah. Ne? In pol imaš še sekundarne spolne karakteristike, ki se razvijajo kasneje, ko organizem postane ploden, fertile. Vemo, kakšne so večinoma pri moških, pa kakšne so večinoma pri ženskah. Ne? In to je pogojeno s tem, kake kromosome imaš, pa z hormoni kasneje. In večinoma je ta, obstaja neko povprečje, ki vemo, kako je. Tud, recimo, lahko rečiš, da moški so načeloma večji od žensk. Ja, sej, obstaja neka distribucija tega in zihar lahko najdeš eno žensko, ki je večja od posameznega moškega, ampak v povprečju so moški recimo večji, pa bolj poraščeni, pa bolj mišičasti od žensk. Tudi neka variabilnost znotraj tega vsekakor obstaja. Tudi kako se, ker spolne karakteristike potem so tudi vedenske, se niso sam fiziološke, ampak moški se načeloma obnašajo na določen način, v povprečju tak in ženske na tak. In tudi tukaj obstaja neka variabilnost. Ne? Maš se mogoče lahko kako žensko, ki je tako malo bolj tomboj, ki se po nekih kriterijih obnaša malo bolj kot moški, ampak če smer v povprečju bodo moški bolj moški po svojem obnašanju. Ja, sej obstaja tukaj, potem, ko govorimo po nekem kulturnem spolu, ki je pa odvisen tudi od tega, kako kultura dojema nek spol, lahko rečeš, da ja, res, obstaja neka variabilnost znotraj tega, kako bomo mi ta kulturni spol definirali, ampak še zmer je stvar zelo tako zelo, zelo bimodalna. Recimo, da ima dva vrha, ne? Neki taki dve povprečji se oblikujeta in večina pade okoli tega, imaš pa par outlierjev, ki mogoče se ne morajo glih znajdi znotraj teh, rečemo temu, uveljavljenih predstav o tem, kaj je spol. In, ok, jaz dopuščam tukaj, da obstajajo neke, mislim, ne da dopuščam se, to je jasno, da obstajajo. Ampak še zmer večina, večina ljudi ima skladen kulturen, pa biološki spol. Mm-hmm. In, a veš, tako, kot sem prej rekla, tudi to, kako mi dojemamo spol, pa kaj, recimo, kaj mi vidimo kot privlačno, kaj kot kultura razumemo kot neke, kot neko izražene moškosti ali pa ženskosti, je logično, da spol je do velike mere
tudi družben konstrukt. Ampak kar je meni zanimivo je, kako se v bistvu lotevajo te biološke komponente spola. V smislu, da ja, se to načeloma ne obstaja, ali pa da ne vem, da evolucija do vratu evolucija štima nad vratom v možganih pa neha delovati. A ne? In pač ne, a ne. In pa imaš take absurde, kot so zdaj recimo trans ženske v ženskem športu, kjer ne vem, kjer si imel enega fanta, ki je bil, mislim, da 478 v svoji diviziji kot moški, potem je pa naredil tranzicijo in je zdaj recimo zmagal na 500 metrov mešano. In tle se tiste razlike, ki se zgodijo s hormoni, ki postijo posledice na mišični strukturi, na strukturi kosti. Mislim, ti lahko, nekdo lahko umre, pa ga bodo čez 10.000 let izkopali, pa bodo točno vedeli, ali je bil moški, ali je bil ženska. Samo po, ne vem, po obliki medenice. Ker pač ženske imajo mičen širšo, zato da lahko gre otrok skozi, moški tega ne rabimo. In v fazi odraščanja, v tej fazi, ki se oblikujejo sekundarne spolne karakteristike, pride do nekih organizacijskih sprememb pod vplivom hormonov, ki so kasneje irreverzibilne. Mm. Tako, ki si zdaj recimo izpostavljamo, širina medenice, tudi mineralna kostna gostota, povečna količina mišične mase tudi mogoče v določeni meri. Tega pol ne moreš povrniti. Tudi, če nekomu jaz odzamem ves testosteron, še zmeraj obstaja resna možnost, da bo imel bistvene prednosti v določenih športnih disciplinah. Ker trenutno se celo oblikuje hipoteza, pa uveljavlja se, da bi mogli unim, ki jim je bilo pokazano, da so recimo dodajali neke anabolike, uh-huh. zavedno prepovedati tekmovati, ne, da kljub temu, da so jih začeli dodajati šele takrat, ko so bliže odrasli, obstaja verjetnost, da imajo do konca življenja na ta račun neke prednosti. Tudi, če kasneje nehajo, recimo, bi lahko imeli neke prednosti. In pol te pogoje, ki jih je dal olimpijski komite, kjer mora biti recimo stopnja testosterona, mora biti pod takim in takim nivojem, mislim, da 2 leti. In ko odkljukaš ta pogoj, zdaj lahko v bistvu ti treniraš, oziroma lahko tekmuješ z biološkimi ženskami, kot v bistvu biološki moški, ki je potem naredil tranzicijo. Ne vem, mislim... Mislim, to sam ni prav. Ni prav do žensk, ampak po drugi strani je pa pravica. Je pa prav, da se to dogaja. In mislim, da bodo tudi ženske v teh športih morali biti tiste, ki se bodo temu uprle, ki če se jaz pa ti, ki so dva cis moška, o tem pogovarjava, lahko itak izpadeva sam kot največja, ko bi temu rekel, dva moška z veliko sovraštva v sebi do drugačnih. In se ne bo čist nad spremenil, dokler sva jaz in ti... Jaz nijem nobenega sovraštva. Odvisno, koga vprašaš. Jaz sem zato, da se pač oblikujejo... Za nekatere so besede sovraštvo in že to, da ti govoriš o biološkem spolu na tak način, je v bistvu so besede sovraštva. Ninat. Tako da ma se umer. Jaz ne bi to klasificiral kot sovraštvo, ampak po moje se morajo oblikovati neke posebne kategorije, kjer bodo lahko ti ljudje potem pod enakimi pošteno tekmovali med sabo. Ne? Ker jaz tudi mislim, da nobenemu športniku dejansko ni v interesu, da zmaga v neki kategoriji, kjer ve, da si tega ne zasluži. Ne vem, kaj mu pol prinese ta zmaga. Ne? Po drugi strani pa so pol vsi oni ostali, ki niso potekmovali pod istimi pogoji, recimo, ki so biološke ženske, se pa počutijo prikrajšani in zafrustrirani. Jaz čisto razumem in ful sočustvujem v bistvu s temi ljudmi, ker oni bi še vedno radi tekmovali, oni tudi očitno čutijo neko to disforijo in to želijo psihološko rešiti na ta način, da naredijo tranzicijo, ampak v končni fazi je tle res tist, kaj je pošteno, ker tako, kaj si rekel, te stvari niso irreverzibilne. Ti, če spravaš testosteron pod neko, pod neko mejo, si še vedno imel ne vem, lahko desetletja koristi, ki ti jih je testosteron dajo. In ne vem, dejansko je na nek način mizogino to, ker jemlješ, ker v obratno smer, recimo, kjer trans ženske tekmujejo, a ne, je
že čisto iz iste logike niso tako uspešne. Oziroma niso te trans moški tako uspešni, ki tekmujejo med biološkimi moškimi, ker imajo spet... A dejansko obstaja, kak primer? Sigurno obstaja in prepričan sem, da ni v novicah lih zaradi tega, ker ne zmagujejo, ker imajo biološki moški pred njimi sigurno leta in leta in leta prednosti tistih koristnih hormonskih okolij, skozi katero gre njihovo telo v času pubertete in odraščanja in tako naprej. In ni fair, ker ajde, da ti vzameš neke športe, zdaj sem prebral sem pred kratkim spet en zelo vroč povzetek o tem, da v bistvu ženske kategorije niso nastale zaradi tega, ker smo mi želeli ženskam dati prostor, ker lahko one med sabo tekmujejo pošteno, ampak zato, ker so ogrožale moške in moške pozicije na teh tekmovanjih, recimo pri športih, kjer ni nega fizičnega, neke fizične komponente, recimo, ne vem, precizno streljanje, ali pa, a veš, nekjer, kjer ni čist, mislim, da je bil primer, ki je bil uporabljen, je umetnostno drsanje. A veš, kjer si ti sam, kjer ne tekmuješ fizično proti nekomu, kjer je poleg fizičnega še neka druga komponenta, recimo koreografija ali pa... Fleksibilnosti, recimo. Recimo, ali pa ne, pri streljanju je koncentracija, je še drugi faktori in je tako ono... Se to je drugače, zelo enostavno preveriti. Koga vi zajebavate? Come on. A so recimo v streljanju ženska bolj natančne od moških? So lahko, seveda. No, sej pravim, da je zelo enostavno preveriti. Ja. V športih, kjer dejansko nimaš te neke ful fizične komponente, recimo tudi ful znan problem, primer je, so kontaktni športi. A ne, tako, kaj daš moškega v kontakten šport z ženskami je štala. Ja, to pa pol nisem nepoštena, ampak je dejansko nevarno. Nevarno za zdravje in za življenje. Ampak jaz mislim, da dokler v teh športih ženske, ki tam tekmujejo, ne bodo imele toliko poguma, da zelo očitni stvari, zelo očitnem Bobu, rečejo Bob dejansko, se ne bo nad spremenil. In jaz priznam, da kar z malo privoščljivosti gledam, kako se v bistvu ženski šport uničuje, ker se mi zdi, da se naša družba premakne nekam sam, ker dovolj ženskam nekaj ni fajn. Rečejo, ej, fantje, dejte malo to zrihtati, no. To je vas deži, to gre pa čez meje. In dokar se bo mi dopratožvala, se ne bo nad spremenil. Se ne bo nad spremenil. Ne, no fucking way. Morajo ženske popizditi, pa se stvari premaknejo. Dejstvo. Se to je ono, zato smo dobili kvote, ne, na vodilnih položajih, med smetarji jih pa še ni. Ja. Vseh teh zelo rudarji, noben ne vidiš, ne vem, ne vidiš pred parlamentom, da se pritožujejo, da ni dovolj ženskih rudark. Ne, ni dovolj ženskih CEO-jev. Velike tega interpleja politike pa, ful zanimiv, politike pa biologije. Velik se na tem področju dogaja. Velik prihaja v neke te, a veš, v neko to trdo znanost prihajajo koncepti iz nekih mehkih znanosti, iz filozofije. In mi je res zanimivo, da v bistvu pri prehrani se to najbolj čuti, pa se zdaj vrnemo spet na začetek, pri veganstvo. Ker imaš v bistvu religijske elemente. Na obeh ekstremih, po moje, se to zdaj začenja čutiti. Nekoč se je bolj pri veganstvu, zdaj pa že imaš tudi na tej drugi strani, kjer so karnivori pa low carberi. Mislim, da tudi se pogosteje poistovetijo z določenimi pogledi na svet. So bolj, bolj so neki libertarci dostkrat ali pa... Meni je ful zanimivo. Jaz sem v libertarstvo prišel v bistvu preko prehrane. Jaz sem bil prej tako... liberalc, v gimnaziji že kar malo komunist in potem sem nekako odkril prehrano, fizično aktivnost in prek poslušanja recimo predvsem Roba Wolfa, ki je potem začel z Daveom Dooleyjem, sta imela en podcast, kako je že bil neki Amerika, 50 Ways to Save America, neki tazga. In ona sta v bistvu, nisem zihar čisto, kako je naslov, in ona da sta v bistvu ba ful libertarca. Se pravi, mehna vloga države, ker oni so šli skozi to, da itak je država nam uničila prehrano. Ko se je država začela vključevati v prehrano in svetovanje okoli prehrane, takrat si dobil tist
trikotnik prehranski, jejte ogromen žitaric, jejte ogromen hidratov, čist mičkano mesa, mičkano beljakovin. In da velik naših zdravstvenih težav izvira prav iz v bistvu poseganja politike države v prehrano. In takrat se je meni začel rolati in rolati in rolati in danes smo nekak tukaj. Wired to eat. Drugač pa preden pozabim. Meni se zdi, da k določenim prehranskim ekstremom zaradi nekih osebnostnih lastnosti, ki jih imajo, gravitirajo tisti ljudje, ki potem tudi na političnem pa ekonomskem področju gravitirajo v določeno smer. Ker če gledaš, kdo so zdaj najpogostejši pa najbolj glasni zagovorniki tega nekega bolj tako carnivore, low carb pristopa? Vsi, ki tako malo bolj štrlijo na desno, če ne celo, bi jih kdo rekel, da so tako zelo na desnici. Po drugi strani, pa kaj najprej asociraš s tem nekim malo bolj levičarskim pristopom? Veganstvo, ja. Kaj je rekel on? Sojo. Luka Mesec, ne, recimo. A ni on imel nekih takih čudnih trditev v zvezi z živinorejo? Pa, Alex Nikita, pa čekirita. Ja, dejte mu to preveriti. Ne, sigurno, ampak, mislim, ja. Ja, ne, a pa že sam ta pogled na to, da je spet nek, k en razredni boj, živali so zdaj zatirane, borimo se za pravice živali, tako, to vse zelo spominja na marksizem. Ne, po drugi strani imaš pa ta nek low carb pristop, ki pa zdaj dvomi v ta ustaljeno resnico v prehrani, pa reče, ja, to je zdaj vse skupaj nek sistem vzpostavil tako prehransko piramido, tukaj je fulene politike, velika vloga države je noter, dejmo zdaj mi to malo razorožiti, pa zmanjšati to vlogo politike in države v tej prehrani, pa si bomo sestavili neko malo drugačno piramido, ki pa gre malo kontra tem pravilom. Ne? Zelo podobno recimo kot libertarci ali pa vsi tisti, ki pravijo, da malo več prostega trga, pa tako bi moglo tukaj biti noter. Ja, to je, v bistvu je zelo dobro point je, da, to sem mislil prej rekel, ne, je manje čebelam, tisto prigarane sadeže njihovega dela. A ljudje smo sposobni kaj ne vplest politiko? Tudi kaj daješ v usta rata političen statement? In to je spet v bistvu izhaja ful iz levičarstva. Je, vse je politično. Everything is political. Ne vem točno, kateri filozof je to trdil. Ampak kaže, the personal is political. Vse, kar delaš, je politika. Vse odraža to politiko. In, fucking. Pogledi na svet so. Sam rad bi jedel krof. Zakaj? Vse, kar delaš, mislim, tvoje dejanja odražajo tvoje poglede na svet. Tudi tvoje politično dejstvovanje je odvisno od tega, kaj ti misliš o svetu. In tvoja prehrana je odvisna od tega, kaj ti misliš o svetu. In kako se obnašaš do ljudi, ali pa kjere ljudi sprejmaš, kjere smatraš za več vredne, pa za manj vredne, je odvisno od tega, kako ti gledaš na svet. In mislim, da pol nekaj pač te stvari so povezane med sabo. Ni tako, da politika vpliva na tvojo prehrano, ampak je tvoj pogled na svet vpliva in na politiko, in na prehrano, in na to, kako se obnašaš do sveta. In pol vse to pri vseh teh stvarih lahko najdeš neke skupne točke. Ja, in grede se obe smeri. Ne? Pre meni je šlo recimo iz hrane v politiko, verjamem pa, da veliko ljudi iz politike potem začne razmišljati tudi o prehrani na tak način. In vid recimo zatiranje razredov, recimo živali dojemajo kot na nek način živa bitja, se pravi enako kot ljudi, ljudje nismo nič bolj posebna bitja, kot so živali, zato tudi živali rabijo pravice, zato jih ne smemo ubijati, ker je to čisto isto, kaj če bi ubil človeka, ampak ej, mej kakorkoli hočeš splavov, to je totalno legit. Take inkonsistence malo med nekimi temi verovanji in women's liberation, a izle izhaja the personal is political, a ne? A je to ni bell hooks, kdo je to? To je na gospa, povod se tako izrazil. Ne vidim tukaj, sem na Wikipedia, yeah, nisem pravil, da je kdo je. Nisem na, zdaj pa se ne vidi, kdo je napisal to dejansko. The original feminist theory paper, ja, iz feminizma je to izhaja. Ja, slabo vidim, Carol Heinz, se ni važen. Ja, mislim, good point nekak, mogoče je pa to tist moj bias, ki si ga nekak nočem priznati, je, da v bistvu je desnica zdaj zajadrala noter v ta nek
all meat diet. A što je spet uno izhaja, spet, tle je spet tist performativnost nekak spola. A ne, jest meso je moško. Jaz rad vsak vikend pržgem svoj žar in fuknem gor en ogromen debel steak. Jaz sem moški, odprem pivo. Vem, recimo, tudi ta obasva Jacka Donovana velik brala, pa ga spremljala. A veš, ful zanimivo je, kako se nekak vsi te pogledi, vse te lastnosti, ki jih imamo, kako se odražajo tudi v tem pol, kako spol pojmuješ, tudi recimo svoj spol, svojo moškost, ker ne vem, eni bodo trdili, da pač moški nikoli ne nos kratkih hlač, pa moški ima brado, a ne? In če nimaš, nisi pravi moški. In pol je znotraj tega padoš v ta nek purity spiraling in tako, kaj gledaš, pa začneš videti vse te paralele. Veš, tudi pri prehrani, recimo, ja, si paleo, ampak nisi paleo, če ješ, ne vem, če ješ mlečne izdelke. Pa pol pride, ne vem, Chris Kresser mi in pa reče, ej, dejmo to malo odpred, tele pri mlečnih izdelkih se lahko naredijo izjeme, ker eni ljudje, ki imajo, recimo, predispozicijo, lahko prebavljajo. Ne, Chris Kresser jo poslušati. Zelo dolga že nisem, če sem čisto iskren. Zakaj? A je šel tudi on of the deep end? Ma, mislim, on je bil skos in the deep end. Sam na začetku nismo videli. Ja vem, da je imel tisto debato z enim zelo prolifičnim... Ona je bila katastrofa. Zelo prolifičnim, v bistvu veganom, a je tako? Ja, tistem, ki je... Je bil... Kako je že bil dokumentarc, ki ga je naredil, ki je v bistvu zelo... The Game Changer. Game Changer, tako. Yeah. Ja, no, ja. O tem The Game Changerju imamo en članek na naši strani, ki sem ga jaz napisal, ki je tak nek rebatel tega. A je kakšen argument? Ona debata je bila katastrofa, ne? Mislim, on kako to najlepo povem, pa on vegan ga je posilo tam. Wow. res je izpadl kaj in kekec, ne? Ki ga je vprašal, če zna tako Forest Plot prebrati, pa je rekel ne. Ja, ne, res je, ni bilo fajn, ampak kaj praviš, da bi dejansko lahko debunkaš Game Changers z tega znanstvenega prehranskega vidika? Ja, ni ga težko. To si ti napisal, ne? The Game Changers, znanost ali fantastika, lahko najdeš go na Feel Good. Ja, ta The Game Changers so en pač tak arhetipski primer spet dokumentarce v prehrani, ker gre za kos aktivizma. Ne. Dokumentarec je tukaj samo neka krinka. Pogosto dokumentarci. Beseda dokumentarec je sama po sebi. To je filmska verzija nekega resničnostnega šova. Ne. Ni namen tega, da oni tebe izobrazijo. Ampak fora je, da je zanimiv, da ga gledaš, da te pritegne, pa še idealno potem neko svojo agendo ufura. Nek objektiven kos. In tudi uporablja klasične, tudi ta neke klasične taktike zavajanja, bi temu rekli, tako kot vsi ostali dokumentarci v prehrani. Jaz realno ne spomnim se, če kdaj sploh sem, ja se pravičujem za grde besede, če sploh kdaj sem gledal nek dokumentarec v prehrani, za katerega bi rekel, ok, ta je pa, ne vem, polovica tega vsaj tukaj drži. Če smem, jaz sem tukaj skočiti noter. Nam so v osnovni šoli kazali dokumentarcu Super Size Me, veš, kaj je en mesec ali sam v Meku jedu in je pol ratu ful debelo, veš, ne. In češ čas pol izvez, da je to complete bullshit, ne. Ker tudi on je imel svojo agendo. Ker mislim, da je bil tudi protidokumentarc posnet, kjer so pa dejansko v bistvu izboljšal. Nek profesor se mi zdi, je celo skušal. Izboljšal je, ja. Skušal je pa izboljšal je krno sliko z McDonald'som. Ja, to se ponavadi zgodi. Neugoden presnovni profil, pač poslabšani markeri kardiovaskularnega pa presnovnega zdravja, so ponavadi posledica prekomerne zamaščenosti. Ne, niso, tako kot smo prej govorili o cukru pa o predelanih živilih, ni to, da zdaj ta živila sama po sebi na te ful neugodno vplivajo. Ampak je to, da ti s temi živili pridobivaš odvečno maščobo in ta odvečna maščoba je potem tista, ki v bistvu povzroča neugodno presnovno stanje. In če ti to odvečno maščobo zgubiš, se stanje normalizira. To v praksi vedno vidimo. Ko pridejo tudi k nam ljudje, ki jemljajo zdravila proti holesterolu, pač imajo povišene ravni holesterola v krvi, in vedno, ko zgubijo odvečno maščobo, a ne bom rekel vedno, ker ni čisto korektno, ampak v večini primerov se jim potem tudi stanje normalizira. Nenad, daj mi sem še povej. Kaj, če bi moral
en ta mit porušiti, kaj bi ta mit bil? A misliš o prehrani? Ja. Pa, mislim, prej smo se pogovarjali o tem sladkorju. Mislim, da je to zdaj najbolj aktualno, da bi to porušil zdaj. Ja. Se pravi, sladkor je dober, jejte čim več sladkorja. Ne, ne bi vsak tako dan. Rekel bi samo, da sladkor... 10 žlic sladkorja, tako sladkor, izjutri. Da sladkor sam po sebi ni slab in da za, v določenih primerih je lahko celo koristen dodatek v prehrani. Ja, da pa absolutno bote pozorni na to, da nekdo ne zaužije preveč predelanih živil, spok do te mere, da bi potem to povzročilo energijski višek v njegovi prehrani, pa da bi zaradi tega pridobil maščobno maso. Ampak spet, tukaj ni sladkor kriv pa. Nenad, to je to. Več kot 2 ure so že tle po moje. A ne je okay. Tako? Ja, ok. Jaz ratujem še bolj retardiran, ker sem začel tale podcast, tako da deva končati na tej točki, ker še znam govoriti. Stari, daj mi povej, a se karkoli tazga dogaja, kje te lahko ljudje najdejo, kje te lahko spremljajo, jaz vem, da na Instagramu si vsaj men najbolj zanimiv, obstaja še kakšen konc? Ne, po moje bo, kar se tiče mojega osebnega profila, bo to na Instagramu, ja, kojice.nenad. Drugač pa profesionalno to, kar delamo, pa lahko spremljate na v bistvu na našem Instagram profilu, ki je feelgood.si, pa na Facebook profilu, ki je feelgood.si, a pa na naši spletni strani, ki je pa feel-pomišljaj-good.si. Tako to je to. Je vse aktualno, kar se dogaja. Ampak seveda nič, kar sem danes povedal, ne odraža mnenje in stališč podjetja Feelgood. Vse sem govoril kot fizična oseba. Ne pozabiti na podcast. Znanost dobrega počutja. Absolutno. Ja. Absolutno ne smemo pozabiti. Ja, znanost dobrega počutja je pa podcast, ki je izhaja tedensko. V vsaki sezoni imamo mesec, pa še malo pauze, tako da naslednja pauza bo pri 104. Hodo, se prosto že v bistvu 2 leti ste zelo aktivni. Ja, tako je. V bistvu smo presenetili sami sebe. Bravo. Evo jih, prehranski Avengeri, daj nazaj to sliko, daj da vidimo to. Lej to, no. Vsi so tako lepi, pa še eno trans babo imajo. Backstreet Boysi. Tako, to je to. Sam ne tekmovati z ženskami, zares. Ok, Nenad, ej, ful ti hvala. Hvala za povabilo. Ogromen enih stvari si mi povedal spet. Tako, vsakeč, ki se s tabo pogovarjam, je tako, ok, kaj sem verjel in kaj bo Nenad zdaj spet prišel in mi bom spet, oh, fuck, ja, ker debil si ti stari, zakaj in spet. Ne, govoriš mite, govoriš neumnosti. Nehi, sladkor je dober zate, ok? Zakaj ne ješ glutena? Vetoret. Tako da, hvala še enkrat, da so letu. Pa do naslednjič. Itak si bil že 100krat le, boš še 100 prvič. Ej, so sejem, prijem. To je to. Ok, ej, hvala folk, ker ste poslušali. Hvala. Se slišmo. Ajde.